Ljudje in ljudje, poslušate Obod, 12. epizodo podcasta oziroma podaje, v katerem za vas tudi v letu 2019 gledamo, spremljamo, beremo in poslušamo serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z. Obod, ogledovalci in besedovalci o odžanrskih dolgometražcih smo, tako kot vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in Aljoša Hlamo, to sem jaz in ne pozdravljam. In ker je veseli december in ker je tole posebna, specialna, izvenserijska, veselo decemberska, veselo januarska, ne vem točno, kdaj bomo to objavili, tako da dajmo oboje. Novoletna epizoda imamo za vas, ker ste bili celo prejšnje leto, vsaj od jeseni, tako zelo pridni in nas poslušali. Znova priboljšek, skratka, današnja epizoda je že tretja zapored, ko smo v svojo družbo povabili goste. Tokrat gostimo kar 3 gostje, in sicer profesionalne in ljubiteljske ogledovalke filmov. Z nami so Ana Jurc, novinarka, filmska kritičarka. Ja. Potem Neža Prah Seničar, deklica za vse na javni RTV. Zdravo. In Petra Meterc, prevajalka in kritičarka. Živjo. Tako kot Maji Peharc in Pižami v prejšnjih epizodah, tudi današnjim 3 gostjam simbolno podarjamo značke specialnih agentk Obod. Agencije, ki je tako tajna, da nima ne značk, ne svojih prostorov, niti ki je za kakšno cvetličarno ne, zato so, kot že rečeno, te značke samo simbolne. Bom pa prihodnje razmisliti tudi kakšnem merču, bolj kot nas boste množično poslušali, kar je vsekakor neizbežno. Lep pozdrav torej vsem zvestim poslušalcem in vsem, ki nas poslušate prvič. Če ste nas našli zaradi naših današnjih gosti, ostanite z nami, kajti tudi v letu 2019 si bomo za vas poblizu ogledali vse, kar leze in gre in je tega ali onega žanra. Ful dolgo že govorim in dajmo še malo pohiteti, ker je tole posebna, specialna, izvenserijska, novoletna, januarska, decembrska, kakršnakoli že epizoda, smo za vas tokrat pripravili tematsko oddajo, še eno tematsko po božični, tako imenovani top 3, in sicer bomo tokrat naredili ultimativni pregled najboljših filmov leta 2018 z mini podarkom na žanro. Vsak od agentov -1 je izbral svoje najljubše 3 filme, vsi drugi smo pa pripravljeni, da mu dokažemo, kako zelo se moti v svoji izbiri. Ker gre za kratek pregled leta, željo potem, da vas povabimo k ogledu posameznega filma, bomo skušali čim manj kvariti vaš ogled, seveda pa se v pogovor nikakor ne bomo mogli povsem izogibati kvarnikom, zato bodite pozorni. Če slišite, da je kdo v debati začel govoriti s povišenim ali nergavim tonom, si pokrite ušesa, tako kot ste bili vajeni na družinskih kosilih in večerjah zadnjih dni. In zdaj, intro. Skratka, epizoda tokrat je posvečena filmom letošnjega oziroma lanskega leta, odvisno kdaj bomo to lansirali, odvisno kdaj vi poslušate. Pač nabrali smo 3 zelo zanimive gostje, ki jih mi vsi poznamo nekako po vinkih, če ne drugač, pa jih spoštujemo, tudi njihova mnenja o marsičem, ne samo filmih, in danes smo jih pač povabili, da se malo prepiramo in da malo pravzaprav obnovimo to zelo zanimivo leto, ker jaz mislim, da moram reči, da po tej nabirki, ki jo imamo, zgleda vseeno, da ni bilo tako slabo leto za filme. Ne bomo preveč okolišli, šli bomo kar v prvi krog, zdaj bi moral imeti nek gong ali pa nekaj, pa nimam nič. Prvi krog vprašanj pač predstavitev, in sicer imajo seveda prednost naše gostje in prva izbira oziroma prva predstavitev pripada naši gosti Ani Jurc, ki je za svoj prvi film, ki ga bo danes predstavila tukaj oziroma ki ga je uvrstila najvišje v neki svoji žanrskem pregledu letošnjega leta, izbrala kaj? Hereditary oziroma Podedovano zlo, mislim, da je to v slovenščini. Tako je. To je filmski prvenc Arija Asterja, kar je, jaz osebno manj kar rada prvence, zato ker se ni treba z nobenimi pričakovanji obremenjevati. Po drugi strani je pa ta film prišel v kina z ogromnim bremenom pričakovanj, ker je bil že januarja, ali kdaj je festival Sundance, tam je bila premiera in tam so mu prilepili etiketo najbolj groznega filma leta v januarju. Ja. In to je še bilo kar pogumno.
še posebej pri grozljivkah se mi zdi, ne, da če greš s pričakovanjem, to bo pa pač najbolj grozna stvar, kar sem jih videl v dolgem času, je skoraj neizogibno, ne, da boš majanosa. Na koncu ima to stališče, ampak tukaj pa moram reči, da se je upravičil na način, gre za to, kar je več groza nek žanr, ki je vedno v konstantnem dialogu z konvencijami tega žanra. Se mi zdi močnega, kakšen drug, ne, se pravi. Odnos do jump scares. Vedno so pač neki tropi, ki se pojavljajo. Ne? In zato se mi zdi zelo osvežujoče, kadar pride en film, ki se popolnoma ne udinja našim pričakovanjem. In Podedovano zlo, mislim, da je film, ki, ne vem, recimo 2/3 gradi neko zelo pazljivo ekspozicijo, psihološke portrete. Misliš, da veš, v katero smer gre, čeprav seveda ne veš osnovnega razkritja, ampak recimo misliš, da veš, v kakšnem filmu si, in potem v zadnji tretjini avtor požge vse pregovorne mostove in zruši vse, kar je naredil, in to se mi zdi pogumno. Čeprav je mogoče, sem prepričana, da si je kdo ogledal film in si je mislil, da je to šlo popolnoma zavil iz tira vsega razumnega in da je absolutno butast konc. Razumem ta argument, ampak se ne strinjam čez njim tako, na ta način. Ker seveda tema okultnega v filmu ne, lahko ti je zelo odveč. Si predstavljam. Plus, kar mi je bilo všeč, je to, ne, da je to spet film, ki govori o tej kolektivni družinski travmi, torej o izgubi. Vse se začne najprej z smrtjo matere, babice, do katere so imeli pravzaprav družina neke vrste konflikten odnos, ali pa saj njena hčerka, igrajo Toni Collette, ki je pač fantastična, izvrstna, mogoče smo malo pozabili na Toni Collette, ker jo ne vidimo ravno v vsakem drugem filmu, ampak pač je neverjetna in ne vem, če lahko računa na nominacije, ker mislim, da ta film nima zdaj neke blazno močne kampanje za Oscarje, ali ni mogoče vsem dovolj mainstream, da bi lahko na to upal, ampak bi si zaslužila v vsakem primeru. No? Skratka, in tukaj se tudi odpira tema, ki se mi zdi, da je dosti tabu tema sovraštva, odpora do lastnih otrok, staršev. Mislim, to je zelo neka taka tema, ki se jo ne načenja veliko filmov. Skratka, plus potem dobimo motiv kripi otroka in pač vemo sami po sebi, da pač otroci so grozni, srhljivi, strašljivi, že sami po sebi. Tukaj imamo pa pač Millie Shapiro, ki je strhljiva na čist samosvoj način in je odličen srhljiv otrok, no, za film, in jo pa presenetljivo hiter izbrišemo iz enačbe. Zdaj ne vem, je to spoiler, ker se zgodi že tako zelo na začetku, ampak pardon. Ja, no, spoiler je za one, ki niso gledali, ampak zdaj itak, mislim, tle se res ne bomo zdaj pazili na to. No. Eno leto star film je ja, tako je, dobesedno. No in skratka, ta kolektivna krivda, ki jo ima družina za njeno smrt in sram in obžalovanje, so katalizator za paranormalno dogajanje. Ampak, ne, recimo, če se spomnimo na film Babadook, ki je bil pred časom, ne, tam se je dal zelo interpretirati in so ljudje interpretirali vse, kar se dogaja kot alegorija, kot neka parabola za žalovanje, za izgubo. Tukaj pa mislim, da sem zasledila, da je avtor rekel, ne, da pač znotraj parametrov zgodbe se pač dobesedno se to zgodi. To ni alegorija za nič, pač to, kar se zgodi v filmu, je to, kar se zgodi. In da mu prosim, ne nalepimo nekih interpretacij na to. Ne. Tako da, plus všeč so mi bili detajli, ne, pač ta glavna junakinja v svojem prostem času gradi diorame oziroma pač neke take miniaturne lilipotanske kulise svojega vsakdanjega življenja in to je pač tudi neka, ne vem, mogoče tako zelo simpel metafora za avtorja, ki je pač lutkar svojimi likine. In pa tudi to, da so pač naše življenja najbolj neka taka mehna kulisa, ki jo lahko pač neki z eno roko sesuje. Ne vem. No, Ana, super. Ne, tako, zdaj ste si vsi pogledali, kako to mora izgledati, tako da prosim, pressure off. A je kdo še gledal ta film, pa ima mogoče kako drugo ali pa kako dodatno mnenje ali pa kaj mi je bilo všeč? Vi se kar oglašajte, pač tleni. Če sem jaz tukaj uskočiti. Jaz do zdaj enega filma nisem gledala do konca in to je bil film Pod obrajcem,
ker je bil ful mi tesnoben na začetku, čeprav zdaj sem zvedela, da se konča drugače, kot sem si predstavljala in ga bom mogoče pogledala. In zdaj po tem uvodu, ki si ga ti naredila o tem dedovanju, ker sem pogledala ravno do prometne nesreče, ker meni je bilo vse toliko creepy, da je tesnobno creepy. Ne tisto, da mi je bilo grozljivo pa neke stvari, ne, ampak prav ta tesnoba v tebi s temi lutkami, creepy otrok, disfunkcionalnost. Obglavljeni golobi. Ampak nobene krvi, ne? Ti sam vidiš, ja. In jaz nisem zdržala in se nehala gledati. Ampak ga bom pa do konca pogledala zdaj. Preprosto, toliko mi je bilo tesnobno, da ni šlo. Mislim, da je tam neka feministična poanta tam noter v patriarhatu, ampak mislim, poglej do konca že zaradi pač the mindfuck of it. Ne, v redu je, mi imamo itak skozi te oznake za preklinjanje, se bojim. Petra, ti si še hotel? Ja, mislim, jaz bi se mogoče mal čutim to, kar si ti omenila, da pač neke kritike letijo na to, da ta groza je res razprošena na vse konce, pa tudi nima nekega pomena zelo, mislim, ki bi se ga dali zelo enostavno interpretirati. In pri meni je bilo v bistvu ravno ta konec filma je mene malo popustil, zato ker pač te groze nisem znala nekako. V bistvu me je presenetilo to, da nisem imela predvidevan groze in zaradi tega, ker nisem imela teh svojih lastnih pričakovanj in predvidevanj, me je to manj ustrašilo, ker se je potem na koncu dogajalo. Me je pa ta notranja družinska dinamika pač do kosti pretresla. To me je bilo pa, ne vem, mislim, mama, ta sin, ta čuden otrok, mislim, srhljiv. V bistvu odpor mame do njenih otrok. Ja, prav ta družinska. Super božični film. Ja, mislim, vse te prizori za mizo se mi zdijo pač genialni, da so, ker niso to samo prizori, ki pač spadajo neko grozljivko, zares, ne, ampak tako so zelo, na neki točki postanejo v bistvu tako zelo nek tak samo moment disfunkcionalnosti družine in tisto je bilo meni najbolj srhljivo od vsega. Spominjal me je, meni je bil tudi film zelo všeč, ampak spominjalo me je pa ravno to na Čarovnico, The Witch, kjer tudi v bistvu dinamika družine zaradi izgube razpada, ampak tam se vse skupaj odvija v 17. stoletju ali 16. 17. mislim, da. Tako da dobiš čisto eno drugo, fuljenih drugih stvari kot pri tem, kaj je sedanjosti. Ampak kar me pa na koncu zmotilo pa je, da cel ta zaključek, ki je mindfucking je super, ampak traja malo predolgo. Podobno kot Man of Steel, kjer se ona dva točeta skozi stavbe, ne? Malo predolgo. To se zdaj že drugič zapored uporaba to metafor Man of Steel. Ni vmes je... A ja, ker smo nismo snemali kronološko. God damn. Se ampak malo se mi sumljivo rato. Ampak povej dalje, prosim. Očitno je dobra metafora. Ja, se. No, skratka, tist sam zaključek plazenja po stropu in vse to, ja, lahko bi bilo mogoče malo krajše. Razumem, da je lušno posnet ta okultni del bilo in da je res dela vloženega v to, ampak mislim, da malo zgubi tempo tam na koncu in čakaš, če bo še kaj. Ne, to je bilo to. Bodi zadovoljen s tem. Vsaka grozljivka, ki je na 90 minut, po mojem, za večino se da argumentirati, da ne. Dajmo. Je pa mogoče še ena stvar, ki je bila meni zelo grozljiva v filmu, ta zvok, ki ga dela hčerka ta. Kar je nikoli pojasnjeno, to je samo pač njena lastnost. Ampak to postane res tak zelo močan ta nek... Ja, pač ta otrok je zlikovec filma, ne da bi bila zlikovec filma. Ja. Še eno vprašanje imam za vse vas tri. Ena od kritik, ki sem jih zasledil, v bistvu mislim, da od Urše Menard, je bila zelo nezadovoljna s tem, da se še od koga drugega podobno, da v bistvu so ženske krive na koncu oziroma krivda pripada njim. Ne vem, jaz tega nisem niti zaznal, ampak me zanima, če ste vi morda se zavzeli za to, da je to moteče ali... Jaz sem prehiter nehala gledati. Tako da lahko javim naknadno podati v koment. Jaz mislim, da mene ni zmotil, kar pa jaz mislim, da imam kar ping ta radar, da me stvari zmotijo na ta način. Ampak jaz mislim, da je imel neko poanto o tem, kako, razumeš, se to izročilo na vsak način hoče položiti v moškega naslednika. In kako je potem to...
subvertirano in vodi v popoln, razumeš, še večji razsul. Tako da, jaz mislim, da mogoče je te teme noter ustavo, ampak ne na način zelo eksplicitne. Ampak ne, meni se ni zdel sovražen film, nisem izdelal šovinističen film. Ne, meni tudi ne. V bistvu se mi je zdel, da lahko bi se ga tako interpretiral, verjamem na nek način, ampak v bistvu iz čist druge perspektive, s katere sem jaz to gledala, ker neka ta vloga preobremenjene mame je bila meni genialna. Meni je bilo to zelo pomensko in tudi ona, ko je na tej group therapy session, ko ona začne razlagati, da ona ni kriva, ampak krivda je vse na njej. In to, da je to vse njena mama, ki je prej umrla in ki je neko to zlo tudi nekako, oziroma neko čudaškost na začetku privedlo v družino, ona čuti neko odgovornost zaradi tega. Čuti krivdo, ker ni imela rada svoje mame, ki je tudi, v bistvu v resnici mislim, da je dobrega odnosa. Ampak jaz tega nisem dela kot v bistvu zelo razdelan karakter mi je v končni fazi. Ja, no, ampak mama, ki je pravzaprav res ne vidimo, je evil, straight out. Dekletce, ki je vilen, ki ni, ki se tega ne zaveda. Dobro, lahko imamo negativne ženske v filmih, pa to ne pomeni. Ja, dej se. Hvala Bogu. Ja. Cool. To je vse odvisno od kako karakterje zgledimo, kako se poistovetimo. Dobro, šibamo dalje. Naslednja je Neža in sicer Neža si je izbrala za svoj prvi film Manbiki Kazoku. Na mednarodnem prostoru se to vrti kot Shoplifters, pri nas pa so to Tatiči, ki so še pravkar v kinu, tako da, no, zdaj ne vem. Mislim, vem, da so zdaj, ko mi to snemamo, to hočem povedati, bojoš obljubiš, Igor. Bistvo je tak, da... Pejte gledati, skratka, poslušajte danes in če ni, pišite Igor. V Kolosseju Ljubljana so stvari kar dolgo drugače, pa če niste z Ljubljane, pa imate kak lokalni kino, kjer take stvari, takšni manjši filmi potem pridejo še z zamikom, tako da gledajte lokalne kinote okrog vašega kraja, se si ni tak problem zapeljati 20 minut ali pa pol ure, če je res dober film. Dovolj je bilo te moralke, Neža je zbrala Tatiče, pogovarjamo se o filmih, dajno, Igor. Ja, in gledala sem ga v kinu Metropol v Celju. No, tako. A si zdaj zadovoljen, Igor? Okay. Skratka, Neža, zakaj si ti zbrala telefilm, pa očitno te je kar zgrabo, gledam to, da je pravzaprav čisto svež, no, pa je že toliko visoko kotira. Meni je bil film všeč zaradi tega, ker je zelo večplasten. Jaz tudi imam zelo rada neke take intimne družinske portrete same po sebi in tukaj je postavljena, v bistvu prevprašuje družino in prevprašuje odnose med sabo, kaj sploh je družina, kako smo ljudje med sabo povezani. Ne vem, z nekimi tudi določenimi punchline, kaj vas povezuje, denar ali seks in podobno. Ampak vse gre, se mi zdi, da bolj, ko ga gledaš in če bi ga še enkrat, bi ga še verjetno še drugače videla, ali pa tudi ne, no, se mi zdi, da že vsak karakter posebej ima neko svojo zgodbo, ki jo prevprašuje en odnos naprej. A ja, sam da še to povem, no, med sabo živijo ljudje, ki niso nujno v sorodstveni povezavi, živijo pa kot družina nižjega sloja. Ukvarjajo se, kot sam naslov pove, s shopliftingom oziroma s krajo po trgovinah in potem že na začetku se sprašuje o odnosu, ko otrok reče, da ne more tistemu, ki ga mi dojemamo za očeta, da mu ne more reči oče. Ne? In se skozi malo sprašuješ, kakšni so odnosi in se pač to čez film razpleta. In se mi zdi pač en tak lep prikaz tega, koga si izberemo za svojo družino, kako živimo kot družina in kaj sploh nas povezuje, kar sem pa še vse povedala. Skratka, še en božični film. Zelo lepo posnetje. Japonski film, če mogoče nisem, kdo ni razumel. Hirokazu Koreda. Tako. A je še kdo gledal ta film, še bo kaj? Ne, jaz še ga imam na spisku, moram ujeti. Jaz sem ga videla. Pa, ja, mislim, moram reči, da se strinjam s tabo, da čeprav, mislim, za nas je nov, ne, sej je bil v Kanu. Mislim, da je bil seveda. Ja, mislim, da je to hands down, vsaj za me, no, pač res en od dveh, recimo, enako vredno najboljših filmov leta, tako da mislim, da ne spada ni nov žanr, ampak tudi všeč mi je to, da mislim, da smo bili zelo na meji tega, ali pa spet se mogoče o svojih pričakovanjih govorim, ker je to film o
revščini, no pač relativni revščini, pač družbenem dnu in obenem film o družini in se potem bojiš, da gre to v smer, da nam bodo sporočili kot nek globok uvid, da sreča v življenju niso materialne dobrine, ampak to, da imaš ti družino in imaš nekoga rad. Ampak ni tako simpel film. No? No, jaz sem imel drugačne strahove. Jaz se strinjam, da je to, meni je to en najboljših filmov desetletja. Mislim, najboljši film. Si dobro zbrala. Ja. Če Igor potrdi, sem ga v vikendu brala, pa sem si malo rekla, Ja, sem si predtem zbrala. Ja, se pa to. Če bi kasneje bi bilo. Kar je mene skrbelo je, da bo to šlo v smer družinice ali pa česa takega, slovenskih filmov. Torej. Ampak dejansko namesto tega, da spremljamo jih, kak gredo navzdol, kak se stvari odnosi skrušijo, ampak ne v popoln razkroj in propad in inferno. Oh moj bog. Mislim, ni patetike. Ne, niti malo. Krasen film je in kot sem napisal, mislim, da si boljši človek, če ga vidiš. Ja, tako da bi trije, ne? To je še kar stekno. Jaz nikoli nisem veljal za dobrega človeka. Sem čisto zadovoljen tle, ker sem... Mislim, da tu zdaj ne bom šel gledati za nalašč. Bom gledal druge stvari. Plus, ko smo pri otrocih srhljivih, to je pa protivtež, mislim, ta punčka 7-letna ali 5-letna v tem filmu, mislim, moje mrzlo, majhno posušeno srce. Jaz sem preč ob otroku na filmu. Ne, pa tudi otroci v bistvu imajo tukaj zelo ključno vlogo, kdo naredi nek preobrat, sproži nek trigger, da ne bomo zdaj vsega izdali, da se družina še bolj preobrne na dno, pa vendarle ostaja neka povezanost. Mislim, sploh ne znamo besediti, Zdi se mi res, da so toliko kompleksno predstavljeni ti odnosi in na en tak lep način, da te kar potegne vase, in te gane. Zdaj Aljoša tule z glavo skima. Ne, absolutno se strinjam s tabo, Neža. Verjamem, da te je ganila, tako da. Šibamo dalje, mislim, v redu, zdaj kar v redu smo na poti, tako da mogoče bomo celo vse filme 3 predstavili. Naslednja je na vrsti naša gostja Petra. Petra, malo sem ti tudi jaz Black Panthera pripisal, ker vem, ker si pisala o njem, pa ker smo se malo osredotočali na žanrske filme, čeprav si tudi sama zbrala, praviš, te precej žanrsko mešane, tako nekako, ampak skratka prva izbira oziroma prva stvar, o kateri boš govorila, je Black Panther, o katerem ti veš mogoče malo več povedati, kam marsikdo drug. A se to samo meni zdi tako? To se mogoče, mislim, to se verjetno tebi zdi, zato ker sem pisala članek o tem. Jaz sem ga prebral in teh stvari pač nisem imel toliko kontekstualiziranih. Ja, sej to, ampak mogoče za uvod bi jaz rada povedala, da sem ta film gledala tako močno izven konteksta Marvela, ker sem fan Marvela sicer in ne spremljam te franšize. To je še kar greh za to v tem podcastu povedati. Ampak ne ti bo. To je neko priznanje. Jaz sem ga šla gledati predvsem zaradi teh nekih mogoče kulturno, družbeno in celo na neki točki političnih implikacij, ki so se na njega nalepile že preden je film prišel ven in neke emancipatornosti, ki jo je pač tudi se je vnaprej predvidevala in se je do neke mere izpolnila. In sem potem film gledala pač s tem v mislih. Pač jaz sem veliko tudi brala teh nekih sci-fi zadev in nekih stvari, ki se dotikajo afrofuturizma na tak ali pa drugačen način. Me je tudi zanimalo pač, kako pravzaprav ta film gre v to smer, ker se je napovedoval kot nek afrofuturizem, torej pač neka preteklost, ki je drugačna, ali pa prihodnost, ki je emancipatorna, preteklost, ki je alternativna in oni so pač šli v to preteklost oziroma pač v neko kraljestvo Wakando v Afriki, ki ni bila kolonizirana in me je pač predvsem zanimalo, kaj bodo iz tega naredila. Kaj se ti je zdelo, da so z tega naredili? Tle so zdaj res ta dve poti, pač jaz to vse razumem do neke mere, ampak zdaj pač vprašanje, na katero stran se pač postaviš. Ja, seveda, mislim, jaz sem pač itak pri celem filmu sem ustrajala pri tem
nekem mojem presojanju te emancipatornosti. No, pač tako sem ga šla gledati in tako sem tudi potem v njem pisala. In kar se tiče neke te reprezentacije, ki je ta film želel doseči in jo tudi je, se mi zdi, da je pač izjemen, da so se zelo potrudili tudi s tem nekim spajanjem različnih kultur, jezika, vseh v bistvu nekih tudi stvari, ki se zgodijo, tudi to prisvajanje nazaj nekih artefaktov ukradenih, potem ta moment pač afroameriške skupnosti, ki je v bistvu nekje drugje, na drugi strani oceana in pač to pri afrofuturizmu vedno predpostavlja neke te dislocirane vesoljce oziroma ali pa od vesoljcev ugrabljene, če temu tako rečemo, ne, kot pač so bili sužnji na nek način. Ampak na koncu mogoče me je film razočaral v tem, da v tem, ker pač bi žanrsko seveda mogla pričakovati, ampak v tem, da se recimo mal preveč zapre v to, v ta nek trenutek odprtja svetu in nekako popolnega izničenja te druge strani, torej te neke afroameriške situacije. Ki je mogoče bolj nasilna oziroma bolj revolucionarna. Ampak po drugi strani ne gre vedno, mislim, gre za nek ta moment, da ta Eric Killmonger, ki pride zahtevati svojo vlado, on je z Oaklanda, ki je pa pač prikazan oziroma pač tudi je na nek način pač v tem filmu kot nek postapokaliptičen svet. Ne? Ja, absolutno. In potem ta distinkcija med tem, kaj je pač v bistvu nek utopičen svet in nek postapokaliptičen svet in v kakšnem dialogu sta one dva v filmu, to me je mogoče na neki točki razočaralo, ampak sicer pa me je bilo res blazen užitek to gledati in potem tudi spremljati vse odzive, pa navezave, pa mislim, 100 stvari, ki jih pač kot referenc pač nisem sama dojela, ampak sem jih potem malo googlala. Vse pač zauzema neko tako humanistično perspektivo na koncu. Ne? Ampak meni se je zdelo pač zanimivo tudi z tega političnega vidika, da pač Wakanda skuša nekako drugače delovati kot Zahodna Evropa z begunci ta trenutek. Ne? Pač je bil tudi ta moment, ne, da oni so zaprti, oni so neka trdnjava, tako kot Evropa pač ta trenutek trdnjava in pa da oni pač pokažejo pot, da se odprejo. Ne. To se mi je zdelo pač vseeno, da ima nek svoj message in da pač da pove v tistem političnem trenutku nekaj. Je pa vprašanje, koliko je to na dolgi rok pač posebej zapakirano v spektakel. Meni se je zdel ta poudarek na meje zelo lep. No. Mislim, tudi zelo močan se mi zdi v filmu. Ja, tu je meni dejansko žal, da tega ne morejo dalje peljati, zato ker naslednji film, ki se vnotraj univerzuma zgodi, je v bistvu skoraj da uniči Wakando. Ne? Trenutno je tudi Black Panther mrtvo. Ja, tako da. Tudi to sledi. Ja. Mislim, da se malo težko peljejo naprej. Kar je mene edino zmotilo pri filmu in film mi je bilo všeč, kako je to dizajnirano vse skupaj. Ne? Ampak, če so že pač celo podobo sveta delali, bi lahko tudi morda malo vse prilagodili politično ureditev, ki je pa streta od plemenska in kralj, ki je bloodline in ne to, kar... Zakaj pa bi? Lahko bi, če so že toliko razsvetljeni Wakandici. Demokrati, Igor pogreša demokracijo. Ja, republiko vsaj. No. Recimo nacionalna država je v recimo, če jo gledaš v kontekstu afriških držav, je tudi zna biti zelo sporna zadeva. Oziroma, država, ki se pač na neke nacije naslanja. Tako da mogoče so se zaradi tega tudi izogniti želeti temu, bi jaz rekla. Ne? Mislim pa tudi lažje za zgodbo, če imaš v bistvu protagonista, antagonist, ki se borite za prestol, ki je pomemben potem tudi za odpiranje, ker kaj naredi Killmonger, ne? On dejansko prisili Black Pantherja, ne? Da se mora odločiti za neko določeno odprtost, ne? Ker drugače on do tistega trenutka nima nobene želje odpirati Wakanda navzven, ne? Ampak še ko vidi tale boj svojega brata, ne, ali polbrata, kako... Bratranca, pardon, ja. Šele takrat mu klikne. Ja, mislim, jaz imam ful bolj plehko pripombo v primerjavi s Petrino, pač lucidno analizo, ne, več govora je na globalni ravni o reprezentaciji in vsi načelno vemo, da je to dobro, ampak potem pa, ko vidiš take filme,
mogoče šele ozavestiš, kako so bili vsi filmi do zdaj na nek način enaki, tako kot sem recimo gledala. Ja, seveda. Pa tudi recimo, ko sem gledala Wonder Woman, ki na noben način seveda ni idealen film, ampak pač jaz imam še zdaj pred očmi tisto eno od uvodnih sekvenc, ko so te ženske same na otoku in imajo in vadijo, imajo neke bojne vaje. In potem pač vidiš, samo ta majhen preobrat, da so pač same ženske in kako je to drugače od popolnoma klišeja vsakega superhero filma, ki smo da videli pač ta sekvenca boja, priprav se to ima, ne samo superhero film. Mnogi filmi. In tukaj to ne, pač mislim, meni je bila ta očitno zelo temeljit kostumografski pristop k njihovim posameznim tribalnim opravam, vsi ti detajli, ki so služili k reprezentaciji Afrike, ne, kot kontinenta za veliko različnosti, ne kot samo ena stvar, črna celina. Mi je bilo, to mi je bilo fascinantno gledati in všeč in bolj se veselim nadaljevanja Črnega panterja kot česa drugega. Ja, mislim, si to bi jaz tudi dodala, da pač to, da so se oni res potrudili in ustvarjali to znotraj tega kraljestva, to res diverziteto, to se mi zdi, da je velik faktor, zakaj je bil ta film tudi tako uspešen in zakaj je res čudovit na ta način. Ja. Pa tudi pri reprezentaciji niso šli sem pač na ras, ampak tudi na spolne. To je treba poudariti, ker imamo pač močne bojevnice, imamo najpametnejšo žensko oziroma najpametnejšo znanstvenika, ki je ženska in tako. In tudi glede tega so pač naredili en poudarek in preskok in pač naredili ene zelo zanimive like pri vsem tem. Ne? Tako da jaz pač, tako kot večina ljudi se pač najbolj me zanima, kaj se je Shuri zgodil, no, v Avengerih, recimo. No. Me marsikdo drug ne briga toliko, kot me briga Shuri, recimo, ki mi je bila eden najljubših likov v mislim, da bo ona celo svoj strip zdaj dobila, če ga že ni. No? Ja. Cool. In predvsem je pri teh reprezentacij meni zmeraj tako zabavno, no, ker pač meni se to ne zdi nič posebnega in si tako rečeš, pač ne, se pač ni to nič, ampak polko vidiš reakcijo ljudi, si pa nenadoma zaveš v retrospektivi, fuck, pa očitno točno to res rabimo in točno to moramo podarjati, ne? Ker pač jaz sem bolj na strani neke normalizacije enih stvari in se mi zdi, da pač furajmo to brez da podarjamo neki, ampak pač zgleda, da je to fucking treba. Zdaj pa jaz. Ja. Zgleda, da je to pač res treba, ne? Ker se res vsi ti odzivi, mislim tako pa nek backlash in jaz ne bom tega gledal, ker me tle neki prepričujejo politične stvari. To je pa res tako brezvezeno. Mislim, ne brezvezeno, ampak ja. Sem kar v stiku z spletnimi komentarji. Ja, tako kot človek, ki ima članke na MMC-u, mora biti. To verjamemo. Nekaj je to nujna zla. In pač, ne, že čist, moč odpora do tega filma mi je bila osupljiva, ne, in potem, ko se ljudje v zgodovini, pri pravličnih likih, tukaj se zdaj pa spotikati ob to, da je pa nekdo temnopolt in da to je pa popolnoma kaj izgubi verjetnost. Tukaj ni druge besede, no, kakor je pač ta toksičen fandom je šel čisto overboard. Ja. Mislim, je pa res, da je mogoče, ne da zagovarjam sploh te komentatorje, ampak je pa res, da ta film je res tako politično se res zarezal tudi v nekaj mogoče, tudi o njem je pisal Dabaši, ki je pač tako se ne sprav pisati v vsakem žanrskem filmu, ampak tako res je bilo ogromno člankov, ki so čist pač tako do potankosti želeli to političnost nekako zanalizirati in se mi zdi, da ravno zaradi tega potem pride še toliko večji backlash. Ne vem, zakaj bi se mogla pač večina, kateri pripadamo, res tako počutiti tako ogroženo od tega. Mislim, vseeno dejstvo, da je to v ZDA najbolj gledan film leta, globalno pa mislim, da drugi. Dost pove o tem, koliko je tale ljudje, ki jih je ta film zmotil, koliko v manjšini so vseeno. Ne glede na to, koliko so glasni in sovražni so v manjšini. In mislim, da tudi ljudje, ki delajo naslednji Star Wars, si lahko krepko oddahnejo ob teh podatkih. Brez skrbi, da si ne bojo. Mislim, Last Jedi je edini, ki je dobil še več backlasha, zaradi tega, ker je ena random igralka vmes Azika in Jedno se pri Force Awakens je bilo tudi, ko si Stormtrooper Finn
sname čelade, in je temnopoltje, pa čakaj malo, no, to da ne gre. A ja, veš, v Star Warsih čarovnik v vesolju, veš. Medtem ko kao v originali, oziroma prikvelih, ko so pa bili vsi Maori, ne, kloni, to, ne vem, tega se nikoli nisem razumel. Najbolj fascinantno, ne, kako, kje tukaj argumentiraš to, da morajo biti vsi beli, ne razumem. Jaz mislim, da večina tega folka, ki se na tem zgraža, jaz mislim, da ima ta, pardon, če vam koga zaužalam, ampak vi imate psihološke probleme. To je Jesus Christ. Pravljica, come on. Čeprav te pravljice je pa mene zmotil ta pravlični konc glede žensk, zaradi tega, ker je bojevnica, ki se je skozi borila, je potem pač na nek način pristala na vlogo partnerke. Ja, ampak to je pač mogoče spet povezano s to pač neko hierarhično strukturo, ki jo oni furajo. Ne, tako da. Jaz sem bil bolj pozoren na Okoje, ker je to moja iz The Walking Dead. In zdaj tudi gledam, zato ker je ona prevzela glavno vlogo in je pač najbolj zanimiv lik tam. Malo so verjetno tudi v službi sequelov. Ja, se to je zmer tako. Pač pri žanru je pač se ene stvari pač žrtvuješ. Ok, dajmo... Ženske. Ja. Zelo pogosto ženske, ja. Ena manjšina mora. Drugače, Marvel je dosti hujše stvari naredil. Recimo v Iron Man 3, tale, ki igra Gwyneth Paltrow, na koncu je ona, Pepper Potts, ona ima superpowers, on je uničil vse te obleke Iron Man, tako da Avengers 2, ki je potem bil naslednji film, bi moralo biti, ok, Tony, gled, ti boš tu v komand centru malo posedal, bomo njo vzeli zraven? Ne. On ima spet od neko topleke, nje pa se ne omenja več. Dobro, samo ona ima ful dela s temi dietami. Ja. Lahko bi jo mirno zamenjali Hulka, zamenjali pa nobenega. Sicer pa, eni zdaj špekulirali, da ga bo zdaj rešila v novih Avengers, iz une ladje, tako da mogoče pride še ta moment z Paltrovko. Ja. Eno vprašanje, mislim, vi, ki ste pač veliko več teh filmov gledali, a potem mogoče bi, mislim, če iz tega sklepam, potem mogoče v tem filmu so bile celo ženske tako predvsej emancipirane v nekem tem. Ja, jaz mislim, da kar čeprav, mislim, pri Marvelovih filmih absolutno, ja. Mislim, v primerjavi z nič, ja, ampak. Kje razgloba je zdaj bila to. No, ampak glede teh Avengerov, a bomo rešili Ironmana, a ni zdaj, da smo staro generacijo? A gremo kar, da v bistvu na mito? Ne, čak, zdaj pa jaz se bo tle uprl. Ja, Ana, bomo to si zapomnili to vprašanje, ampak ko smo tako sedimo, pa gremo tako okrog mize, bom jaz preskočil zdaj. V scenariju bi moral biti mito, ampak bo počakal še en in bo Igor. Ker zdaj sem ugotovil, da pač tako fajn greste v, ne vem, je to urin kazalca, ne, ampak pač in tako in bom se jaz držal tega, ki mi je laže pol voditi, tako da sem že scenarij popravil vmes in je tle Igor Hart z Suspiria. Ok. Najlažji film v tem krogu, povej. Ja, Suspiria je meni bil fascinanten film, ful sem ga pričakoval, ker sem ful fan izvirnika, pa dost cool so mi tudi filmi, ki jih je ta režiser prej naredil, nisi mi zdelo nikakor ne, da bi to bilo lahko združljivo, zato me je še toliko bolj zanimalo in dobil sem film, ki ga nisem pričakoval. Ja, absolutno ne. Zelo je političen, zelo je arti in meni je tu našel eno mejo, kjer ni prepotenten ali pa neumen, ampak je v meni zbudil nekaj, kar me je zanimalo, da sem zelo s pričakovanjem gledal do konca, stvari, ki so se poklopijo not na enem psihoanalitskem nivoju, je zelo lušno ga analizirati, so se mi zdele glih prav dostopne in glih prav ne preveč in your face. Ne? Zdaj, dost primerjav bi lahko dal z filmom Mati, ki se mi je zdaj obupen, in je bil glih na oni meji tega, ne? Da probaš narediti nekaj veličastnega, recimo nekaj velikega povedati skozi metafore, pa ti ne uspe, ne? Ker niso v redu. Tukaj pa... Igor mojster za metafore. Tukaj pa so nekateri so imeli podobno mnenje o Suspiriji, jaz osebno ne. Je pa še ena stvar zanimiva glede Suspirije v letošnjem letu, da je to eden od, mislim, da 5 filmov, ki se ukvarjajo z plesom na eni taki malo drugačen način. In jaz načeloma ne maram filmov o plesu, ampak to me je zelo navdušilo.
Dirty Dancing. Dirty Dancing je pa en mojih najljubših filmov, ampak ne bomo danes... Ja, pa Footloose. Footloose je grozno. Ja. Kevin fucking Bacon. Ja, vem, ampak obupni. Medtem ko Dirty Dancing je pa... Ja, no, pol pa ne govori, da ne maraš filmov. Ne, saj pravim, Dirty Dancing... Ampak, skratka, zanima me pa, kaj je ta krovna metafora tebi pomenila. Aha, torej... To me pa zanima, ja. Zgodba se odvija v Nemčiji leta 77, kar je bilo dosti cool leto, takrat so Vojna zvezd drugače vam prišla, ampak v... Absolutno tega v filmu ne vidimo, ampak... V Berlinu je pa bilo to glih obdobje terorističnih napadov Baader-Meinhof Group in frakcije Rdeče armade, ki je pač v en že tako kaotičen svet zaradi še vedno posledic druge svetovne vojne in berlinskega zidu in hladne vojne in vsega vneslo totalen kaos. Znotraj tega kaosa srečamo mlado plesalko, ki je ne iz amiške družine, ampak nekaj podobnega, prišla iz Ohio in se želi pridružiti tej elitni plesnem ansamblu. Igra Dakota Johnson? Ja, igrajo Dakota Johnson. Neki, mislim, ponovi skoraj da vlogo iz 50 Shades of Grey. Niti malo. Ne, jaz nisem gledal, tako da ugibam. Skratka, potem pridemo do tega, da je ta plesni ansambl v bistvu leglo čarovnic, hkrati pa spremljamo še enega psihiatra oziroma psihoterapeuta, ki ga igra tudi Tilda, tako da ima ona trojno vlogo in potem pač na koncu pride do tega klimaksa skozi predstavo, ki se imenuje Folk, do pač pripleta vseh teh metafor skozi prepletene plesne koreografije in znotraj filma se mi je zdelo, da to lepo učinkuje. Zdaj pa ne vem, lahko bi govoril še 1 uro, ampak dajte še vi povedati, kaj. Meni se pa zdi, da je zlorabo tale kontekst, zgodovinsko-politični kontekst, ker je zgolj za kuliso. In, vse razumem, da je to mogoče nekomu pomembno, ampak za zgodbo nima to popolnoma ničesar. Tudi tisti psihoterapeut, ki se na koncu skaže, da ta njegova krivda, da pač njegova žena ni mogla priti do dokumentov, da se v bistvu to nekako zapakira v tale. Zgolj en lik, ki drži tale... Res na drugo svetovno vojno neposredno. Ja, in da ta zgodovinski kontekst nekako drži zavajati, tudi ona Patricija, tisti lik, ki bi naj bila povezana z terorističnimi skupinami. Premalo mi je bilo za napihnjevanje tega konteksta, ker sicer nisem originala gledal, ampak kako razumem, tam tega niti ni toliko novo. Tam sploh ni tega. Da v bistvu, če gledam zdaj tako, mi pride do ene velike zmede in sem tudi čutil zmedo, potem na koncu filma, ker sem zdaj jaz gledal, ker medtem ko on plesni čarovniški grozljivi del v sami šoli, to je bilo ful zanimivo, ampak se mi zdi, da nekako mi je pa potem bilo malo orupano. Meni se pa je glih to zdelo, da znotraj tega čarovništvo ne more obstajati izven konteksta, ki je v tem kraju in času in obstajajo že toliko časa, da je tako druga svetovna vojna kot hladna vojna in vse ostalo pustilo na njih en pečat, ki je njim inherent. In one so hkrati zaradi tega pač preveč hermetično zaprte not in niso sposobne nje prepoznati, ko pride do njih. Torej, lika, ki je Dakota Johnson, ki je v bistvu kot se na koncu izkaže, če filma še niste videli. Spoilamo? Je povezano. Ona je reinkarnacija mame, njihove vodje. Ene od treh. Ja, pa sicer pa kako to ona sploh pride do tega? Meni je to tako hitro zgodilo, kako ona hitro preskoči, da se odloči, da ali prepozna to v sebi. Prepozna to v sebi, ker se je prebudilo skozi ta ples. Ker je to obe. Kupim. Ne, gledaj, jaz se tle pač do velike mere strinjam z Mitotom. Meni tudi je bila pač ta vez z tem teroristi in drugo svetovno vojno. To je bilo tok premalno.
premalo pokazano, zakaj je to pomembno za sam kontekst tega plesa. Pač one nikjer niso nič omenjali s tem plesom, ta ples se ni navezoval na nič, na nobeno, ne ikonografsko, nekako drugače. Ja, to je že zelo, ampak to je povezano prvi z naci Nemčijo, ne z, mislim, ta druga svetovna vojna je bila meni samo v tem liku, ne, tega psihiatra, drugače tega jaz nisem videl. In tudi premalo oni izpostavijo nek zgodovinski kontekst med tem, kar se trenutno dogaja temi teroristi in pač kar so neke posledice druge svetovne vojne. To se mi je zdelo, ne. Da ne omenjam, da je pač meni bil ta ples zelo slabo posnet. No, tako, mislim, jaz pa maram plesne filme, dragi Jur, in mi je tako, razumeš, ene stvari so bile, pač grozljive so bile in meni je to totalno ogabno, pač te vse telesna grozljivka, to jaz ful rad gledam sicer, ampak mi je tako, sam me začne boleti in tako in čutim kost, ki pride ven iz noge in vse to. To naj bil najbolj namen. Ja, sej to je namen tega in pač tisti ples mi je bil grozljiv, ko ona na začetku pleše in premetava tam v eni sobi nad njo. Ampak to je bilo tako slabo posnet, kamera se ni nič premikala z njo, nič ni znala te gibe narediti, ne vem, bolj graciozne, lepše, karkoli je pač bil namen tega. No, viš, sem vedel, da sem meni pa kot prvo tehnična film izjemna, fotografija je izjemna, glasba je meni izjemna, mislim, da so dobili za nominacijo, ne celo. Ples sam, ki pa moja žena je pa 3 leta furala, sodoben ples pa nekaj malo vem o temu, ne. Po vrhu pa ta občutek, ki sem ga pa dobil od plesa, kako je posnet brez glasbe, predvsem tale folk predstava, mi je pa postil full impacta. Zato, ker vsi ti gibi, ne da so zdaj graciozni, ampak so, tako kot se izrazijo noter, torej, to so uroki v prostoru, da je energija, ki potuje. In vsak ta gib mi je bil, mislim, zelo lep. Meni je bilo lepo. Mislim, se meni ni bil problem ples sam, problem je bila kamera, problem je bila fotografija ravno pri plesu, ker ni bilo dobro narejeno. Okay. Meni se je to zdelo precej zmedeno. Če gledaš zdaj stališča, zdaj ne vem, res plesnih filmov, ja, bi to razumel še nekako, ampak jaz pa nisem imel feelinga, da gledam neki plesni film. V bistvu to ples je bil meni tu ne vem, kot Dumbledore proti Voldemortu, veš, mislim, tak sem ga potem, takšen ples sem jaz to videl. Še boljša metafora ima mito zgleda. Jaz se zastrinjam s tem, da ta ples ni bil uokvirjen tako, da bi izgledal lepo ali pa kot nujno umetnost, ampak pač kot nekaj zelo primarnega, kot urok, kot boj, kot spopad, kot izbruh nečesa. In pač mogoče je tukaj ta estetska komponenta, ki te je zmotila. Jaz se z obema strinjam, v smislu, da je bil film, mi je bil všeč, ampak obenem mislim, da beseda pretencioznost tukaj ne bi smela biti nek tabu, ker pač mislim, da je obenem tudi pretenciozen. No? In da veliko stvari hoče povedati, pa včasih mogoče ne ve nujno, kaj hoče povedati, da pač tlači globok pomen, noter pa ful temne in se strinjam, da pač ta druga svetovna vojna se mi zdi tako ceneno, da se spet ta travma nacizma, ki visi nad Nemčijo. To je bilo že velikrat obdelano na velik načinov, pa ne vem, če je to najboljši. Pa mene osebno je zmotila Tilda Swinton v 3 vlogah, pač ker takrat na tisti točki za eno sploh nisem vedela, da jo ima, za drugo nisem bila prepričana in potem me je pač vrgel ven iz te iluzije filma, da gledam tistega psihiatra in premišljujem, ali je ali ni in tudi ne razumem, čemu je to služil. Če pač hočeš imeti filmi s samimi ženskami, potem pač me samo ženske. V bistvu dosta psihoanalitično je ona id, ego pa superego. To mislim. Zdaj ti verjamem, sem Jezus. Ko Hitchcock to naredi psiho, to pa nobenega ne moti. Tisti je staro. Sorry, ne vem, zakaj se ja, dosta na to prvo žogo je, da pač lahko na vse 3 a je na prvo žogo, samo oni so v bistvu celo naredili IMDb stran za tisti lik. Tako da, če hočeš biti direkten, bo direkten, ne vem, zakaj skrivaš nekaj tega, veš. Mislim, ker Hitchcock psiho, ni to nobenega skrivanja. To imaš pač to. Nadstrope. Tu se čisto slavo strinjam. A je res mogla Tildica biti vse? Saj jaz razumem njeno pozo, ja, sure, why not? Samo, a režiser bi mogel biti let's not. Tile je hotela biti John Malkovich, kaj zdaj. Meni je bila pa še kar simpatična Tilda, vse ostalo mi je bilo. Tudi Dakota me ni nekaj blazno prepričala. Daj pa je še koga Dakota znala. Ja, to pa jaz ne vem. Se pravim, ker res zdaj ugotavljam, da je to mogoče moj prvi film z njo. Riva je ampak a je to ona plesala? Sem to.
Mislim, da je. Pol vse nek respekt. V bistvu ona 1 leto trenirala balet, ko so ji rekli, da bo to delala. Mislim, ko je rekel, da lahko to vlogo dobi, če pač se bo potrudila, se je potrudila. To je zanimivo. Me prav zanima, čemu ta razlika med originalom, kjer je dejansko baletna šola, ne? Tukaj pa v bistvu kao contemporary dance. Ne? Če to kdo kdaj to pa nisem sprašujem. Ne vem, se razlik glede na izvirnik, ne? No, to itak, ne, ampak veš, mislim, če se ena taka osnovna, v bistvu, ne rečemo konceptualno izhodišče, tu se gre za sodobni ples, tam je pa balet, ne, če že iščemo neko gracioznost, ne bi mogoče pri originalu jo prej Black Swan pogledali, pa se rekli, let's not copy that. Pa izrazni ples je sen mogoče, tudi v tistem cajtu bil bolj modern, se v bistvu ne vem, odnoč v zgodovini izraznega plesa, ugibam. Mogoče ga takrat niti bilo še ni. Ali pa se je želel izogniti pretencioznosti, bo rekel, ne, balet, res tu imaš. Balet, klepa potegnem črto, absolutno. Sam še Wagner je manjko, dajmo prešaltati naprej, da vsaj s prvim krogom končamo. Mito, zdaj si pa ti na vrsti in tvoja izbira so Avengerji, tako da lahko govorimo tudi o tem, kdo je umrl. Moram se sestaviti. Si že pozabil, kaj si. Skratka, mi to Avengers Infinity War. Ja, če se čisto ozremo na žanrski film, je to res top žanrski film 2018. Sama kulminacija je v bistvu 20 epizod, ne vem koliko likov, ne vem koliko piscev, režiserjev, igralcev. Tako da se ga da gledati in pohvaliti z tega stališča, po drugi strani pa, to smo se pogovarjali že zadnjič, sam po sebi je v bistvu zelo soliden superhero movie. Da zraven tega ansambla, ki se ga spostavil že oprej, prepelaš čisto novega bad guya, ki je sam po sebi super pa zanimiv, ima zelo dobro izdelano motivacijo pa plastiko, še ima potem sicer že zdaj po 20 filmih rahlo klišejski rusovski prijem, da moramo pač enega od teh naših likov malo zajebati in tukaj je pač Thor bil tista žrtev, ki sta ga Ruso tam mogla pritisniti malo, da je postal bolj ta neki tragičen lik, ki je na začetku filma zgubi, torej iz prejšnjega filma zgubi svoje kraljestvo, zgubi polovico prebivalstva, na koncu filma pa še polovico tistega prebivalstva. Pa še oko. O moj bog. Brata zgubi, najboljšega prijatelja zgubi. V bistvu kar fucked up shit, no. Če gledaš tega. Dobro, brata nima takrat, tako da še ni toliko, po mojem. Ne, mislim, da film, to, kar so naredili Marvelu, tam pa treba vse aplodirati v tem smislu, da so se res postavili kot novi Star Warsi za to generacijo. Noro dobro posneto. Veliki so v bistvu definitivno boljše izdelani kot v originalnih Star Warsi, ki so takrat v bistvu blockbuster zacementirali in Marvel je tukaj v bistvu res naredil nov pristop do tega, ne, od katerega se, tako sem zadnjič rekel, DC čist nič ne nauči, ne, ampak okej. Tako da iz žanrskega stališča meni to top shit movie od 2018. Neke obnove hude pa ne bom mislil. Mislim, pol moraš 20 filmov obnoviti, pa nimamo cajta. Kdo ima kako drugo mnenje, oziroma bi tle kaj dodal? Mislim, jaz veliko ne bi dodala, ker se mi zdi, da sem v napačnem podcastu, da bi se vodila z vami v znanju, ker me boste pač povozili z tako fakti in ne bi. Če imaš kako vprašanje ali pa... To pa je bilo zdaj. Maksimum pretencioznosti. Dej nehino. Jaz mislim, da na tej točki bomo ti reči dali, da poveš na svoj naslednji film in to je eden mojih ljubših filmov tega leta in to je Mandy. Mandy je žanrski film par excellence. Pač to je... Besedo dneva lahko zdaj še enkrat ponovim v zvezi z mano. Mislim, da imaš naslov, ne? Žanrski film je par excellence. Tukaj pa je pretencioznost. Skratka... Režiral ga je Panos Cosmatos, če to narobe naglašujem, ne mi zdaj kdo pove. In to je sin Georgea Cosmatosa, kar je zanimivo, ker je pač človek v 80-ih snimal take testosteronske filme, med njimi Rambo 2 in se mi zdi, da je to pač stopa v nekakšen
oddaljen dialog, ampak na popolnoma pač tak preobražen način in mi je to zanimivo. Film je postavljen v 80-ta, ne vem iz kakšnim razlogom, razen s tem, da pač 80-ta zgledajo cool in so pač nek tak Stranger Things na nekih steroidih nasilnih. In v glavni vlogi je tukaj moški je Nicolas Cage in to ponavljamo v vsaki priliki in mogoče se bom spet ponovila, da pač ta film je res poslastica za vse, ki pač že leta izvajamo apologije Nicolasa Cagea in se upiramo ljudem, ki neuko trdijo, da je to pač slab igralec. Ne, to ni slab igralec, samo pač ne more biti vsi Daniel Day-Lewis, pa ne mislim tako dobri kot Daniel Day-Lewis, ampak ni samo vse metoda, pa ponotranjanje. Pač eni igralci so, take it to 11, hiper, non-stop, navzven, ekspresivni in pač to je Nicolas Cage, on je maksimum vsega. Dobro, tudi filmov ne zna izbirati, mogoče tudi to problem. Ne, pač on je kupoval dinozaure, gradove, pač on je bil brok. Kaj kupoval dinozaure? On je, mislim, da bi bankrotiral in potem je mogel prodati nek svoj grad in mislim, da je kupil na neki dražbi neko lobanjo dinozaura, kar je bilo tudi veliko denarja. In tako več ni... Zdaj mi je marsikaj jasno. Ne vem, če govoriš dejansko je imel več gradov v Evropi, pri čemer, ko jih je kupil, ni bilo tako... Ja. Kje pa? Niso bili tako ful dragi, ampak potem, ko jih je, mislim, kupil jih je za nedost denarja, ampak potem je bila zaveza tem, da jih mora vzdrževati. Imel jih je več. Ja, imel jih je več v Franciji, Nemčiji, ni kupoval poceni gradov v vzhodnji Evropi, niti ne, ampak na Bavarskem in tak. Skratka, je pač še moral davke na te stvari plačati in to pač ni več šlo skozi. Hkrati pa je v enem intervjuju razložil, da ima ta problem, da on ne more nehati igrati, da pol pade v depresijo in vzame vsako vlogo skoraj, ki jo dobi. To je dobro za slovenske filme. The Bunny Down. Skratka, ja, pač ne moremo filmografije Nicolasa Cagea upravičevati v celoti, ne, ampak recimo zanč pred kratkim je po televiziji bil Face Off in to je pač genijalen film. Ima sebe, potem pa igra njega, potem je pa po blaznevi zaraz, mislim, to je genijalen film. Se strinjamo čisto. Skratka, ne, in Mandy je na nek način pač dosti konvencionalna epopeja o maščevanju, pač you did my woman wrong in se boste vsi umrli, ampak je zelo cepljena na Davida Lyncha, recimo na to neko občutek tesnobnosti in pač mogoče na Nicolasa Windiga Refna, kar sicer v mojem jeziku ni kompliment, ker pač je ampak vendar se ta red protagonist se dvigne na neko raven enega mitološkega junaka, maščevalca. Ne? To je tudi en film, ki zavije popolnoma v neko insanity in norost in iztiri v tem končnem. In recimo tudi ukvarja spet zaide v okultno in ta vodja nekega zloveščega kulta ima potem pribočnike, ki ne vemo, ali so pač metalska skupina, ali so samo na nekem LSD-ju groznem, ali so pač dejansko demonske prezence. In v tem filmu je dvoboj z motornimi žagami. Mislim, koliko dvobojov z motornimi žagami ste v zadnjem času videli? Na Halotah. Ja, veš kaj, mi smo eni smo tle, nismo z mesta. Špilekca in Husqvarna, to je vsak vikend. Dobro, nadaljuj se pričem. To je nek crash cepljen na nadrealizem in na neko zelo take lucidne sanje in jaz mislim, da je to pač vizualno stvar, če nimaš glih odpora do rdečih in vijoličnih barv, ki jo moraš videti. Ja, pa mislim, da je pač tle bil casting ključen. Pač imamo en tak film, kdo je igral Valda Nicolas Cage. No. Tle pa res, to je zdaj film zanj, no. To je res tako. In končno mu je nekdo dal en dober predlog po dolgem setu. Samo tako bom rekel, vse drugače meni Nicolas Cage tudi vredo, ampak to, glede na to, koliko filmov ti posname, statistično mora on tekati vse enega na 10. No, no to je tudi res, ja. Še kdo hoče kaj o Mandy povedati? Ja, Mandy nisem gledal še. Meni je tudi en boljših filmov, škoda, da ga nismo uspeli dobiti v kino. Je pa tudi zanimiv z enega drugega... Sem je bila ena projekcija na Lifu. Je pa zanimiv z enega drugega stališča. Film je v ZDA prišel ven v kino in na DVD oziroma VOD hkrati. Potem pa je folk, ki je kupil DVD oziroma VOD,
pisal kinotem lokalnim in zahteval, da dajo ta film na spored. In je film bil ful dolgo na sporedu, glih zaradi tega lahko, ker je folk zahteval ga videti na velikem platnu. In je edini taki primer v zadnjih ful letih, da pač dejansko je folk težil, dajte nam ta film. Ne. To pa delu malke. Ja. Pa zadnji film z glasbo Johana Johannesona je. Aha. In tisti, ki nas redno poslušate, veste, da žalujemo. Še vedno. Smo vse. Čakaj, a ni bila samo neka štorija še okrog tega, da v bistvu niso mogli biti nominirani za glasbo, zato ker je bila neka fora, kako dolgo je v bistvu film bil na projekciji, preden so ga izdali na tega, nekaj takega, neko glupo pravilo in da je bil zaradi tega diskvalificiran. Ja. Drugače mislim, sami tek niso imeli nobenega denarja za kampanjo. Producent filma drugače je Frodo. To veste? Zdaj dobesedno Frodo, ne razumem. Elijah Wood je človek, ki je omogočil tak film. Ne dobesedno Frodo, da. Čeprav on je dobesedno Frodo. Elijah Wood je človek, ki je prepoznal, da bi iz tega scenarija ta režiser znal narediti nekaj, kar bi bilo cool in on je producent indie filmov drugače v prostem času. Lepo od njega. Na konvencijah oblečen hobita. Super, Mandy, gremo naprej k smrti Stalina in Neži. Meni se zdi zelo nefer ta vrstni red, ker ti tako dobro vse poveš. Ne? Jaz, ki sem pa samo ljubiteljska gledalka in ne kritičarka, lahko povem, da se meni zdel pač Stalinova smrt je kar dosti poveden naslov. Govori o tem, kako Stalinov vrenci začnejo boriti za njegov ne prestol, ampak njegovo mesto. Ob čemer se zgodi veliko v filmu. Meni je bil, mislim, pač gre za neko satiro, ki je bila meni duhovita. Kljub temu, da sem pač prebrala, da so bile zelo negativne kritike, da gre za zahoden pogled na na Rusijo, no, oziroma. Ampak meni so se vseeno zdeli dosti dobri igralci, ki so duhovito pač prikazali vse te politike, kljub temu, da so bile zelo temačne stvari prikazane, mene ni zmotilo, da so bile ponekod na precej lahkoten način. Ne vem, no, jaz sem se v filmu kar zabavala, zdaj pa začnete streljati po meni, kaj se vam zdelo narobe. Jaz sem film ta vikend pogledala in na začetku mi je bil, moram da reči, ko se film začne, ko je Stalin še živ in gre satira v neko to smer tega pač, kako je, pač, ne vem, kakšna je vladavina Stalina in vsi te poboji in to nekako skuša biti smešno. Mi ni zares bilo. Ampak pa, ko Stalin končno umre. To se pa že vlačne. Ja, mislim, tu se še moje mnenje zdaj obrne. Pol se mi pa te boji znotraj partijski so se mi pa zdaj pač blazno zabavni. Tudi zdaj so se mi v bistvu dost so se upirale neka zgodovinska dejstva, čist tako, mislim, so se potrudili, da so neke stvari tam, ki pač jih lahko, če si kdaj kaj o tem bral, si jih zaznal. Meni je čudovito, kako se Žukov vrne, pač potem, ko je bil izgnan na Ural in tako naprej, kako to film res veličastno prikaže. Me je pa zelo zabavalo, res ful sem se smejala in me je pa tudi spodbudil, da sem v bistvu tako malo začela pogledati kaj eni biografiji Stalina in da bi pač malo več vedela o teh stvarih in sploh o teh pač razkolih potem. No? To me je v bistvu ful zintrigiralo. V Behranu je bil članek Leva Centriha, ki je strokovnjak za... Jaz mislim, da sem ravno pač razmišljala o tem, da bi rabila nekoga, ki bi pisal o tem filmu iz te perspektive. Ja. V Behranu je bil članek Leva Centriha, ki je profesor z filozofske fakultete in je zelo dobro razdelal, kje je tu zgodovina šla malo v drugo smer, mislim, film šel v drugo smer kot zgodovina in razlike niso tako velike. Tam recimo se omeni, da ta Stalinov sin, da mu je umrlo hokejsko moštvo v nesreči, to je nekaj, kar se je zgodilo 2 leti prej, ne 2 tedna prej, v glavnem take razlike so.
bistvenih odstopanj, razen koliko je bilo pač potrebno, da se vse zgodi naenkrat. Verjetno nisem šla brati tega, ker rajš najprej pogledam stvari, tako da bom z veseljem. Priporočam, zelo zanimiv članek. Drugač film je bil meni tudi zabaven, zelo lušna črna satira in zdaj to protirusko ali pa nerazumevanje Rusije, to se meni pa ni zdelo problematično, ker ta isti avtor je naredil že več filmov in serijo o tem, kako se je norčeval iz Britancev. Tako da, glede na to, da je Britanec, in nimam zdaj nekega občutka, da si jih je tu Ruse bolj prvoščal, da je bil žaljiv do njih, kaj bolj kot je bil do Britancev in Američanov, ne nazadnje v VIP. Tako da... Res vam piše VIP. Ne, jaz sem šla zdaj, ker sem pač se hotela malo pripraviti, da bom pametna, ampak ne gre mi. Sem pač šla prebrati par kritik in so bile kar precej obtožujoče, in tudi umaknjen je bil, Rusi ga niso prevajali in tako naprej. In je bilo kao, da se norčuje še iz toalet, ki so jih imeli takrat. Tako pa se mi zdaj pa dobro, pač šala v WC vmes. Užaljenost državnih aparatov itek. Ne, ampak to je bila ena slovenska kritika. Ja, to sem tukaj iz naše perspektive. Ampak zdaj ne vem, kdo je bil nizbiti. Ne, za tem filmu se sploh ne bi tako, ker moram reči, da zame osebno niti nisem o njem razmišljala na ta način ideologije, čeprav je to najbolj pameten način, da dobiš kaj več iz njega, ampak na najbolj osnovni ravni gagov in šal me pač ni prepričal in mi ni bil duhovit in se nisem nikoli smejala in zaradi tega mi pač tudi nič ostalo v spominu in zame je to tako totalno pozabljiv film, res, prav ne vem. Res? Ker je on pripovedoval ženi, kakšne šale bomo vedeli stali. Ne vem, pač kakšne stvari so mi duhovite, to mi ni bilo, ne vem, Jeffrey Tambor mi je šel na jedra, ne vem, vse skupaj sem bila tako, dajte mi mir. Gremo naprej. Mislim, da je bil ful duhovitno. No, pri humorju pa je tak, humor je pa najbolj subjektivna stvar od vseh, če se že mogoče. Skoraj toliko izrazni ples. Very debatable. Very debatable. In bomo nadaljevali z Petrinim filmom, ki je Sorry to Bother You. Ja. Ta film sem spravila tudi zato, ker se mislim, da ker je tudi ima neke žanrske prvine do neke mere. To je film, ki sem ga mogoče, to je nek nivo filma in uspešnosti tega, kar sem mogoče pričakovala od Black Klansmana Spike Leeja, pa nisem pri Spike Leeju tega dobila zares. Čeprav igrata na neke predvsej podobne note, torej pri Sorry to Bother You gre za enega junaka, ki se odloči dobiti stalno službo, zato da se lahko preseli iz garaže in dela v telemarketingu in temu nek sodelavec starejši, ki je prav tako Afroameričan, pač reče, da mora uporabiti svoj belski glas in on to stori. In iz te neke premise tega, da njemu ta bel glas omogoči neko napredovanje v službi, mi je bilo v bistvu zelo zanimivo, da film potem ne izrabi tega do konca in ne gre samo pač raziskovati tega, te neke performativnosti, belskosti v kontekstu rase in vsega, kar pride zraven, ampak da v bistvu gre v neko nadrealistično situacijo, ki je veliko širša od tega, kar se sprašuje tako precej širša vprašanja, tudi nek razredni boj se v to vplete, neka ta groza tega, da ugotavljaš, oziroma vsi skoraj da ne v filmu ugotavljajo, da do neke mere podpirajo sistem, ki uveljavlja neko novodobno suženstvo, ampak pri vsem tem je pa še meni bil izjemno zabaven. Tako da se mi ga je zelo mi ga je bilo prijetno gledati, ful me je presenečal, ko sem ga gledala. Tako da to. Ja, mislim, da pa zelo veže rasno vprašanje na pač vprašanje boja proti kapitalizmu, tako kot si rekla, nekaj v bistvu njegov white voice nisem to, da je pač on zveni pač zdaj, kaj je nek pač belc, ampak je bolj to, on ga prepričal tako, da mu reče, da moraš
zveneti, kot da si uspešen, kot da se ti mudi, ne vem kaj, da bo šel squash igrati takoj po tem, ko opraviš ta klic. In je pač v bistvu te ameriške sanje so, ne, pač ta neka ta middle class. Ja, pa ta obsedenost z nekim, on hoče postati ta power caller, ker je to pač, oni živijo v nekem svojem štuku in imajo svoje dvigalo in ne vem kaj vse. In tako in se mi je zdelo tudi mene, kar jaz moram reči, da je pelov čist drugan, kot sem jaz mislil. Jaz sem tudi najprej mislil, zdaj bomo pa pač te vici, pač, kaj je črnsko, kaj je belsko, kje se pač stvari mal zameglita, ampak ne, šel res v ene totalno hardcore zadeve, ta model, karkoli že je, kaj so že ta korporacija, kaj se imenuje, niso Vision, ker to je z nekega drugega filma, ampak so... Worry Free. Ja, Worry Free, ja. Oni so pač tako res delajo, ljudi bojo naredili konje z njih, oziroma tako nekako, pač klonirali. Ker na meni tudi zelo tako inovativno. Ta šok, ko se zave, kaj se dogaja in tako zagledaš. Jaz sem te mislil, da se njemu pač, da je ono koko je vzel in da je pač to, da ima halucinacije. Jaz mislim, da je to en film, ki pa res zelo veliko sluha narediš ljudem, če ga ne spojlaš tega dela. V smislu, ker pač naredi tako močno. Hvala za opozorilo. Res ne pričakuješ tega. Ja, to pa jaz ne vem. Ja, ne gledaš osvežilne fronte. Kako si se zdaj spretno rešila tega, ne? Lepo, to pa spoštujem. Ja, no, meni se je zdel pač tako zelo zanimivo. Tudi igralci so bili zelo fini in pač tole igralko, kaj že... Tessa Thompson sem tako gledal v 3 filmih zapored, ne vem zakaj. Zdaj se je ful pojavljal, se mi zdi kar v redu. Njega pa niti nisem poznal tega. Lehita Stanfielda. V Get Out je tudi igral. Tistih povsem zombijastih močnikov hišnih. In ta film nič ne pa z Atlante. Ne, z Get Out. V bistvu se mi zdi, da je to kar... Da greste v isto temo pač tega izkoriščanja temnopoltih v Ameriki, v smislu, kako na temelji, razumeš, ta pač belska prevlada nad tem in koliko več so še prisiljeni prodati sebe za uspeh. In pač meni se zdi, to je pa recimo en film, kjer so naredili pač gagi zelo duhoviti. In to je pač njegov, ni bilo to. Ne, še en nož v tvoje prsi. Sem fulfajnica stali. Na uni strani. Filma. Ja, on belski glas. Ta belski glas sinhroniziran, če se mi zdi pač tak dober detajl. In to pač tudi na tej vizualni ravni, da imajo nekje pač so brisalci avtomobilov pokvarjeni, pa imajo pač nekaj sistem, ker veš, tako vlečejo. Take stvari so mi duhovite. In ja, Tessa Thompson, ki hodi okrog s karikirano ogromnimi uhani, to mi recimo da všeč. So mi bili všeč njeni uhani. Drugače, ta glas je bil David Cross. Ne bi nikoli vedela. Ja, jaz IMDb-am pol pa meni. Meni se zdi tudi lepo to, da razširi temo te neke pač elemente pač tega nekega strukturnega rasizma, pa zelo tako lepo dozira, pa ne vem, ta neka sekvenca na zabavi, o kateri tudi ne bomo zdaj spoilali, je tudi kar čudovita, no, in pove veliko več kot mogoče Spike Lee. Malo sem jezna na Spike Lee. Mislim, da smo to vsi že dosti cajta jezni na Spike Lee. Super, bomo šli naprej, kaj smo potem. Ja, potem je spet Igor in tokrat je Igor izbral nekaj, kar gotovo noben od nas ni gledal, Batman Ninja. Ja, dobro. Jaz sem do polovice gledal. Jaz sem hotel, pa priznam čas. Skratka, Batman Ninja je naslov pove kar veliko. Si rekel, ja, no, tako smo pričakovali. Animiran film, koprodukcija Warnerja pa nekega japonskega studija, tako da je zelo anime, pri čemer tekom zgodbe menja več slogov, kar je zelo lepo narejeno. Mi to vidim, da ni bil impressed. Meni so bili pa ti stripovski obe premiki, so mi bili zanimivi. Ja, to kako menja sloga, no. Zdaj ne že zabestila, še spraviš na nekoga. Vse v redu, jaz nisem maščevalna. Zgodba pa je pač, da Batman zaradi nekega poskusa in vsi njegovi te sovražniki pa če eno par teh pomočnikov so transportirani v feudalno Japonsko, kjer se potem
borijo ninja in samuraji in ogromni roboti narejeni in tako dalje. Ja, presenetil si me, ko si dal to na listo, ko smo tako, what? Ja, mene je film zelo navdušil takoj, ko je prišel. Navdušil zakaj? Glih zaradi tega, ker vzeme najbolj butaste ideje možne iz vseh teh žanrov in jih ima na kupu in se ne obremenjuje s tem, da bi zdaj tu moralo imeti nek smisel, neko moralko zadaj, karkoli. Ja, mi se pogovarjamo o top. Ja. Užitek filma, užitek tega, koliko diverse liki so lahko vsi ti, ki so znotraj, vmes to, kar Joker naredi, pa kak je animiran, full potencira ta lik. Mislim, meni se ta Joker, ki je tu not zdel en boljših sploh. Ja. Meni je bilo ful dobro, kak je bila pač spojena, sta bila neka vsebina, pa forma, v kateri je bila predstavljena. Dejansko se mi je zdel pač, da so in dobro zrisan, ker si že ti rekel te anime, no, ali pa manga stil stripa, ne, ker dejansko imaš mesti te stripovske primike, ne, noter prikazane. In se mi je zdel to res fajn, kak skupaj deluje. Mislim, ni zdaj, da bi rekla, ok, ta zgodba je pa res, veliko mi je dala, ne, in bomo o njej še razmišljala. To ne bom, ampak res, ko sem gledala, kak je dober in skadrirano je ful dober, in ti liki, kak so prikazani in naslikani, tudi zvoki so mi bili dobro, ti roboti so bili res malo veliki, ampak so bili pa res do absurda pripeljani, ne. Ja. Mislim, in če si lahko to prvoščiš, je pač v animiranem filmu, kjer nič ni narobe, ne. A veš, v filmu so lahko efekti zvenijo neumni ali pa narobe, v animiranem filmu je pa res vse mogoče. Ne? In meni se zdela res dober zbran način. Ker je vse mogoče, ti moraš toliko bolj zavedati, v bistvu, kaj ti želiš delati. Mi smo na akademiji, smo imeli maksimo, ne, torej, manj je več. O moj bog, tega pa slišim, to sem zapisal. Manj je več. A to nagrada. Se ne govorimo o slovenskem filmu. Jaz pa ne vem, ko sem začel gledati filme, najprej animacija odbila, zato ker mi je popolnoma izmetničena cel-shaded digitalna animacija, ki me najprej cel-shaded, v bistvu je poseben oblik digitalne animacije, ki se zelo približa kao ročni risbi, ampak ni, to je v bistvu vse po tem računalniku. Vse to podrobno me zanima sem. No, samo to, ki povem, da v bistvu kao, to so naprimer Ghost in the Shell začeli delati, ampak je bil Mamoru Oshii toliko pameten, da je v bistvu kao to estetsko približal nekako originalnim predlogam akvarelov. Ja. Tukaj pač, ne vem, na maksimo to v bistvu potisneno in me je odbilo. Res me je odbilo. Potem mi je bolj zgledalo kot igrica Batman Arkham Asylum, naprimer. Mi je ta estetika odbijajoča. Pol pa, ko sem nekako to gledal, pa sem bil že tako zgrožen, res moram za to gledati, okay? Ampak dobro sem se potrudil do polovice filma, ampak vedno bolj se mi je pa vsajala noter logika, da v bistvu gledam neko bedno kulturno apropriacijo iz strani Batmana in se mi je zdel taki grdi rejp. Je vem, to je japonski film. Ja, me boli me kurac, razumeš, lahko sami sebi to delajo, razumeš, nisem mogel nikak požirati, potem je fuj. Tako sem mislila, da bodo samo bolj kregali. Žal imamo pravo cajta, da bi se res kregali. Si gledal tiste točke, ko je Joker pa Harley, ki sta... Ja, ki tam bi pa se vse obrnilo mito in če nisem. Ne, sploh res še to, ali kaj. Ja. Ne, mislim, mes je en genialen moment, kjer sta Joker in Harley... revna kmeta, zeleno lasa in je čist drugem slogu. Riš obirata. Neko rastlino gojita. Ja. In pol v bistvu... Ampak zaradi te rastline pol se vrnete nazaj k svoji izvorni zlobi. Ona dva si uspeta nekak s hipnozo ali karkoli. Res, zgodba je insane. Ona dva si s hipnozo zbrišata spomin, zato da ko Batman pride do njiju sta res dobra in si nekak data not, da ko bo ta rastlina dozorela, kar glih minuto zatem, ko Batman gre, se to zgodi, se sprožijo iz te rastline neke psihotropske psihoaktivne substance, da ona dva dobita nazaj in sta spet evil. Jaz sem tako opozarjam, kdo ve največ o drogah, zato kar je v bistvu iz enih japonskih teh mang,
ne vem, vse smo se že enkrat pogovarjali, full vzet plotline in full enih teh stvari je sestavljenih pa združenih znotraj Batmana. Mislim, meni je tale Batman Ninja glih prav to, da Batman je lahko toliko ogromno stvari, mislim, sem z tega diplomiral. Se že za glavo držim. Smo pozabili. To je eno od primerov, ki to najbolj pokaže, kaj vse je lahko ti liki predstavljajo, na kak način so lahko. Meni pa glavno vprašanje, a bi smeli ali mogli biti ti liki prav točno to? Ne? Tebe je v bistvu zmotilo, da je bil kao črn moški z masko, ki so ga čakali, da je bil v bistvu, da so samuraji rekli in da je zdaj to kao njihov bog. Ja, mislim, jaz ne razumem. Japonskem prostoru. Razumem, da lahko to narediš in očitno so to naredili, samo ne štekam, zakaj bi to naredil. Mislim, če Japonci želijo delati svoje superhero ali pa feudalne fore, ne vem, mislim, oni imajo tega malo more, ki lahko delajo. Ne vem, zakaj moraš Batmana potem potegniti. Ja, ampak Batman je pol šov. Ja, ne vem. No, ok, to obljubim, ga bom do konca povedal, če dobim kaj teh psihotropnih variant. Mislim, da ga bom zdaj tudi jaz pogledal, da si me prepričal. Absolutno, zdaj vsi gledamo in lahko mogoče naslednjič pa posnamemo ista zasedba in imamo samo Batman Ninja. Iz nekega razloga. Drugače je še letos prišel še en zanimiv Batman film. Batman by Gaslight, kjer Batman išče postavljen viktorijansko Anglijo in Batman išče Jacka Razparača. Zakaj? Igor, zakaj? Because he can. A ni Sherlock dovolj, da je to Sherlock počel? Gled, to je po zelo znani seriji Elseworlds edicije Batmana. V redu je narejeno, ful te preseneti, kdo je Jack Razparač, ne bom spoilal zdaj. Aj Joker. Ne bom. Nič povedal. Je pa zelo kratek. Oba ta dva filma pogledaš v manj časa kot, ne vem, Suspiria. Ampak očitno lahko naredimo cel učbenik Batman v srednjih šolah in tako Batman in reformacija, Batman in barok. Ja, tako. Čeprav ta bi bila pa res dobra, pa še tržno zanimiva. Če se še malo s pižamo povežeš, ko oni v teh učbeniških založnik. Jaz zmeraj razmišljam, kaj je lahko naslednja dobra knjiga. To ne morem izklopiti. Dajmo mogoče malo pohiteti, da ker zadnji krog bomo pa rešili tako bulletin skozi. Mito, ti si na vrsti in imaš A Quiet Place. Aha, ja. Ti si tako zmer presenečen, kad jaz povem, kje film imaš. To je še kar slabo, Mito. Meni je Quiet Place, ne bom rekel, da najboljši horror, ki sem ga videl, ampak mi je v bistvu najbolj zanimiv od 2018, da sploh nisem horror fan, ampak mi je pa všeč tukaj, da je v bistvu tale sci-fi vprašanje, ki so si ga producenti postavili. Torej, kaj če začnemo z nekim fenomenom ali pa problemom in iz tega delamo horror, ne? Ker v bistvu pri horroru imaš ali neko obstoječe zlo, ki je nenadjebljivo, pa neki levo desno, tukaj pa fenomen problem, ne? Torej nekaj, da mora ves svet se držati v tišini. In kaj iz tega lahko vse narediš, to mi je bilo všeč, kaj je ta film naredil, ne? Da ti v bistvu celoten vizualen trop filma, ne, začne obračati v podrejeno vlogo izhodišnjega koncepta, ne? In to ful malo vidim pri hororu ali pa pri žanrih, ne? Da v bistvu, moramo biti tiho, moramo to pa to početi, zato da se v bistvu to pa to ne zgodi, levo, desno, in potem vse te trope hororja podredi temu, ne? In to mi je všeč pri tem filmu. Zraven pač, Power Blockhouse, torej, kaj je že Krasinskega, gospa Emily Blunt. Ker v osnovi je pa to, v osnovi je pa to v bistvu survival, ne mi zmeri popiske. V osnovi je pa to survival horror, ne? V bistvu kako preživeti v popolni tišini napad tehnikih, na koncu zvemo, ne, pošasti, kako v bistvu v popolni tišini roditi, kako vzgajati otroke in v bistvu res... Mislim, da bi se marsikaj škaršla hočete povedati, da zato mi je všeč ta film, ker ti takoj na začetku postavi neko zelo preprosto zakonitost tega sveta in potem je tudi zelo simpel preveden v lep filmski jezik, ki je konsistenten, ki je zanimiv, ki te drži do konca. Tudi všeč mi je bila reakcija v kinu, ko sem jo doživel, ker vse veš, kak je v bistvu v kinu, v Kolosej prideš ali pa Cineplex, pa vsi govorijo še prvih 5 minut, tukaj pa po prvih 30 sekund samo tihnejo.
Ko so vsi tako zaštekali, da bi to pa se moraš mogoče malo drugače obnašati. Kaj pa pokice? Ne, tudi to je poniknilo, mogoče kakšni nočeš, ki jih oseklo. Jaz sem bila pa točno na premieri in mislim, da so nam na vhodu delili neke riževe krekerje. In je bilo dejansko dosti časa še med filmom tiste tako. Ja, to je ena od stvari, ki jih vsakemu povem, ki se spravi ta film gledati, če ste ga zamudili v kinu, pa doma nimate v redu sound sistema, potem telefon pa slušalke boljše izbira, kot pa televizijo na tiho, ker je sound design toliko pomemben del filma, da je malo brez veze. Všeč mi je zato, ker bi si želel, da si več horror filmov, vsaj vzame za vzgled, poglej, najprej si zastavi neki konsistentni problem ali pa zanimiv problem, pa ga izpeli do konca. Ne mi samo v bistvu tipa z masko prepeljati, pa kao, on je neuničljiv, ne more crkati, razumeš? To mi je res boring, ne? Ampak preseneti me z nekim twistom, z nekim medijskim twistom, filmskim twistom, kakorkoli, ne raje biti za čisti intelektualen ali pa literaren. Pač, bod kreativen, samo to. In to se mi zdi, da v bistvu ta film je. Jaz se s tem totalno strinjam, čeprav moram pa, moj dodatek je, da se mi ne zdi konc tako vreden vsega, kar je bilo prej, pač premisa je super zanimiva, potem na konc pa pač eden od teh junakov pograbi največje orožje in sceno. To je ena stvar, ki se zgodi, druga stvar, ampak moram pa jaz reči, da tukaj sem jaz tudi imela malo minusa, ne? Ampak da prej rečem plus, zvok sem si jaz z velikimi tiskanimi črkami napisala, meni je bilo fenomenalno, kak tišina deluje, ne? Mislim, krasno. In tukaj sem imela takoj referenco na Circus Maximus, ki je bil kao tihi film, ampak mene je tam zmotil, ko se je, ne vem že ker, lik v filmu, oziroma akter, se je hotel v filmu zadret, ker je žena umrla, se mi zdi. In takrat je mene v cirkusu zmotil, zaradi tega, ker je bila vse en tišina. Ne? V tem filmu mene nikoli ni tišina zmotila, ker je bila skozi z namenom. Drugače pa pri koncu me je pa zmotilo, zaradi tega, ker je bil zelo hitro rešljiv, pa ne sam v stvari puške. Ene stvari nismo omenili, ne? Da je bila deklica, ko smo prej govorili o otrocih, ne? Ja, pri otrocih, da so bili v bistvu v tem filmu otroci tudi dober pokazatelj, kaj se dogaja. Ne? Ena je bila dejansko tudi gluha deklica s slušnim aparatom, ne? Ki je, a spojlam ali ne? Ja, seveda spojlam. Se si že ti s puškami začela. Zdaj imamo tako Mislim, za prvo srečanje smo kar. Dober dejt. Ker si dala v bistvu slušen aparat dol in je te pošasti, ki so bile v bistvu občutljive na zvok, v bistvu po zvoku so svoje žrtve iskale, zato so bili tudi vsi tiho in je bila vse tiho in so bili vsi bosi. Je sam snela aparat dol, ker je pač slišala, da ji pač oddaja neke frekvence. Ne? In se mi je zdel res tak banalna stvar, da to, da je nekdo občutljiv na zvok in ti ne probaš z nekimi visokimi frekvencami ga uničiti. To me je zgodilo. To je bilo še kar brez veze. Bolj kot to, da je puška, recimo pač s puško pač se mi zdi logično pač strelaš. Mene je spomnilo prav na koncu Mars Attacks, kjer je to dosti boljš izvedeno s tem gramofonom in bakico. Mene pa na The Science, ker je pol voda, ker pride na planet, ki je ne vem koliko voda, pa je ugotovil, fuck, mi ne maramo vode. Ne, ga se rad. Ne, konec se meni tudi isto bom rekel razočaral, ampak po drugi strani pa skoči v bistvu v neko varno zavetje žanra, ne, ker v bistvu to se mi je zdelo, vse štekam, ne, ampak mogoče bi mu pomanjkalo čisto malo tiste radikalnosti, kaj bi to bilo, ne vem, ampak, veš. Boš bilo, če bi nekako požgal svoje mastove, ker zdaj se mi zdi, da ima tako mali stočico in da že za konca pičata, da ona doma ta ideja, da bi to, in jaz mislim, da bi bilo boljše bilo to enkraten dogodek, pa ne bi franšiza. No, Petja, ti si še hotla nekaj. Mislim, recimo, ful lepa stvar mi je bila to, da v bistvu meni se zdi, da pač, čeprav je ta cel film, tako kot si ti prej rekla, kot en survival kit, ne vse ti pokaže, kako so oni to pač nekako shendali. Je v bistvu tudi dejstvo, da je ta hčerka gluha, se mi zdi, da pač nek razlog, zakaj so oni sploh preživeli, ker vsi znajo ta znakoven jezik in se mi to zdi zelo lepa rešitev.
In to šele sproti, se mi zdi, sem jaz nekako razumela. Na začetku mi je bilo samo tako, vsi se pogovarjajo o tem nekaj. Ja, meni je to tudi nenavadno, da so se zdaj naučili sam za to, pač, da preživijo. Sam to bi bilo pač odkje, ne? To ni dosti dober razlog. Ne, mislim, ne bi bil, no. Edino, kar me je pri filmu, poleg tega konca, me je malo zmotila, sem ta družinska idila, ki čisto na nobeni točki ne zaškripa. Mislim, ne zaškripa niti v neki tej paniki, mogoče tako res so assured. Res se imajo radi, noben ni kriv ni česar, kar pač je zelo lepo, ampak mene mogoče samo tako, za en od tem bi bilo lahko mogoče malo bolj kompleksno. Ja, to se strinjam, čeprav tu bi lahko dal en podvprašaj, da v bistvu on takoj v prvi minuti ali 5 minutah v bistvu jim sin umre, zato ker pač on se ni naučil tega. Sprašujem se, kako družina živi, pa če sploh ima čas se kregati, glede na to, da veš, kako malo potrebuješ, da pogineš. Ne? Čeprav meni se tudi zdelo, da se vsi zavedajo. Ja, meni se tukaj zdelo vse da se je čutilo to sovraštvo, ampak ne, lahko bi se bolj čutilo, no, med očetom pa hčerko, ki je dejansko dala ta majhnemu sinu tisto igračo, ki je pa sprožila zvok, da je pač pa ta otrok umrl, ne? In je bila, čez cel film so vlekli to napetost, ne, do konca. Ampak ni pa res bila zdaj ti smočna. Mislim, se mi zdi pa, da tej družinski idili še več doda ta lep hipsterski prostor. Kjer so oni živeli v tem lepem skednju, ki je bil po vseh normativih hipsterskega bara. Glamping so šli. Perfect expression. V Lantimosovem filmu Ubijanje svetega Jelena se starša vprašata, pa dobro si lahko naredila druge otroke. Na ta način je bil zanimiva rešitev tega. Pa ne date svojim vozička, ampak se rajš plazita po tleh. Kako se vam je pa zdel od Kresninskega Food Fetish? Nisem videl toliko kadrov stopali, niti v Tarantinovem filmu. Jaz to priznam, da nisem opazil. Tudi jaz ne, tudi čigav. Honest trailer me na to pozoril in potem je tak super, Katin je tak Igor, to je po mojem to zato, ker si maraton, pa vedno noge gledal. Meni je bil recimo ta prizor, največji cringe v filmu mi je bil v bistvu ta prizor z žebljem. Ja, pa res. Pač to je nekaj tudi moja ta otroška travma, ko te babice strašijo pred zarjavelimi žeblji, če živiš pač na vasi in tako, kjer se to pojavlja. In me je bilo to grozno. To moment tako, pač, vedno, ko sem videla te žebo, pač mi je bil največji cringe tega filma. Meni že, ko je ona šla po stopnicah gor, ko ga je že ven potegnila, zato ker vemo, ne? Če v prvem prizoru puška bo v tretjem najmanj počla, ne? To je pravilo in zdaj, če je prizoru žebelj, 2 prizora naprej bo nekdo pohodil in ko vidiš, da so vsi bosi. Ja, sem pol pa oba otroka gresta dol brez problemov. Ja, ampak jih je opozorila. Mogoče sem pa to spregledal. Ali pa pozabo že. Ja, za starejšo včerko sem bila malo v dvomih, ampak ta malo ga je prav njim talala. Ona gre pa res počas dol in tako in še gleda in tako. Ok, en hiter krog, še imamo ravno čas, se pravi, vsak pove svoj tretji film in zakaj mu je bil všeč, ostali bomo pa požrli, če nam ni bilo. Tako nekaj naredili, skratka, bodimo kratki in dajmo tako, ker bomo pol še šli mogoče malo kaj drugega, še en hiter krog drugih stvari, skratka zdaj, Ana, ti začneš. Ja, moj tretji film je Annihilation. To je film, ki ga lahko vidite na Netflixu, drugače mislim, da ne. In to je znanstvena fantastika, ki ni moj najljubši žanr v življenju. Pač zdi se mi, da deluje, kadar pokaže, kadar odgrne to zaveso in nam pokaže, da mogoče poznamo samo majčken drobec življenja, vesolja in da pač vse, na čemer utemeljujemo celo svojo eksistenco, bi bilo pač lahko izbrisano v sekundi in da bi nas vesolje lahko uničilo, ne zato, ker se nas boji ali pa ker je sovražno, ampak zato, ker niti ne opazi, da obstajamo. In mislim, da je pač Annihilation soočenje s takim svetom. In mislim, da ima tudi ogromno vizualne domišljije, pač da niso imeli so možnost, ne, te CGI se zdaj lahko v bistvu v film, kot smo prej omenili, daš karkoli, ampak mislim, da so se tukaj uspeli zadržati in da je vizualno fantastičen film z ogromno domišljije, kot nek paradiž na steroidih, ne, pač neka fantastične rastline, hibridne bitja, in jaz
kljub temu, da sem danes imela na svojem seznamu film, v katerem obglavimo otroka, je bil bolj grozen prizor v tem filmu. Nekaj, zdaj, ko govorimo o teh hibridnih bitjih, obstaja neko medved stvar z razgaljeno lobanjo in ta hripav stvor potem uporablja kot nekakšen soundbox in govori z glasom človeka, ki ga je pred tem požaril. Mislim, to je. Tisti dan sem jaz imela malo težave s spanjem in tega ne rečem velikrat. Tako da to je grozen film, verjetno, če ga niste videli iz tega mojega govorjenja, nimate pojma. Zakaj sem ga gledala do konca? In Natalie Portman ni nadležna, Tessa Thompson je čudovita. Film mislim, da načenja neke tematike ženskosti, ker pač ne more biti naključje, da so ekipa znanstvenikov, ki grejo v neko območje kontaminirano raziskovati, so same ženske in mislim, da so pač zato, ker se pojavljajo ti motivi rodnosti, plodnosti, narave. Jaz mislim, da je nekaj ta naveza tukaj pač mora biti prisotna. In v glavnem to je film o tem, kako mi bijemo neko bitko s kaosom, ki ga ne moremo obvladati. Super. Lepo. Mike drop, buf. Naslednja je Neža z Revengem. Jaz sem sam tukaj še hotela, a nič ne smem reči. Ja, lahko, seveda lahko. Okay. Jaz sem sam hotela reči, da meni je bil pa to v bistvu bolj film, kako je človek, ki gre skozi težavo in o destruktivnosti človeka. Same, v bistvu bolj skozi to prizmo sem ga gledala, pa še samo ena čist kratka opaska. Jaz z možem gledam filme in mi dva večinoma, največkrat pa sama. No. In smo ful različna gledalce. In mi je ful smešno, kako različno jih gledamo in kako moš opaziti, da nepravilno uporabljajo orožje. In to pokvar film, recimo, jaz pa čist neke druge stvari gledam. Vedno se mi zdi, no, pač to, ko imaš dialog z nekom, ko pač na neko umetnost gledaš z dveh različnih stališč, se mi zdi, da se ful zanimive stvari vam pride, no, zato mi je danes tukaj tudi zelo lepo. Jaz imam pa Maščevanje. Ta film sem zbrala, zato ker pač žanrski film, ki sem ga pogledala. Zelo natančno, analitično si šla skozi svoj zbor. Bilo mi je zanimivo, ker se mi zdi, da pač je duh tega časa, kjer se ženske tudi postavljajo v neko glavno vlogo. To mi je bilo zanimivo. Bila mi je pa v končni fazi ena taka čisto zanimiva streljačina, pa dober. Sam da to povem, gre za to, da so 3 tipi grejo na lov, 2 dni prej pride eden izmed teh 3 tipov svojo ljubico, doma ima sicer ženo, in potem eden izmed drugih 2 tipov posili to žensko, ta tretji se pa stran obrne. In ona se pa kao ubijajo, ampak ona dejansko preživi in se maščuje. In mi je bilo, dober punchline mi je bil na koncu, ko je ona vse strela, v glavnem, in ta njen bivši ljubimc reče, da ženske ste tiste, ki se vedno hočete kregati, delati probleme. Ne? In se mi zdi, čeprav je bil drugač film dosti klišejski, na neki ravni se mi je pa v tem delu zelo odkupil. No? To je bila stvar, pa bilo mi je dobro, zato ker se je maščevala pač ta ženska nazaj in je najprej, sej verjetno ne boste gledali ali pa boste, no, kakorkoli. Ti sem spojila. Bom spojila. In ta prvega tipa, ki ga je ubila tega prijatelja, ki je dejansko spremljal posilstvo, pa ni reagiral in ga je zabodla v oči z nožem. In sem rekla, tukaj bo zdaj neke simbolike malo več in bolj gledam naprej in pa je ta simbolika nekam šla. No. Pa kje še bila? Ona ima v bistvu en koli, to ven štrlim potem. In vam vzame in kri teče in je ona MacGyver Rambo na 10. Vzame ker tako gre skozi. Da se nič ne pozna, ampak mal se pol. Vzame fiksno odpira in jo razreže in jo da nad ogenj in si jo vtisne gor, da si zažge rano in ustavi krvavenje. Hkrati je pa to piksna piva, na katerim je Feniks in potem dobi odtis Feniksa. Ne, ampak jaz mislim, da boš, to je, ampak jaz mislim, da bo tudi jih simbolno pomorila. To je mene zmotilo malo to. In ko smo že pri drogah, ona da to lahko naredi, vzame halucinogene droge. Zato je, ker drugače ne bi mogla tega kola ven spult. Dobro, da nimamo časa, da te še naprej organiziram, kar bi te. Petra, ti si izbrala Birds of Passage, ta je bil letos na Lifu, ne? Ja, bil je na Lifu, zdaj ne vem, če ga bo še možnost videti, ampak upam, da se kje pojavi, mogoče v kinodvoru ob kakšni enkratni priložnosti. Zbrala sem ga pa zato, ker je eden od teh avtorskih filmov iz zadnjega leta, ki se zelo pač poigrava z nekimi žanrskimi konvencijami in meni je to zelo všeč.
zelo mi je zanimivo. Pa tudi fanica sem prejšnjega filma Čira Guerre, tokrat je pa naredil film z Kristino Galego, ki je bila pri prejšnjem filmu sicer producentka, zdaj sta pa oba režirala. V glavnem gre za neko staroselsko skupnost na obali Karibskega morja, čist na severu Kolumbije. In ta staroselska skupnost tam nekje v 70-ih, 80-ih dobi neke take obiske zahodnih turistov oziroma ameriških nekih polprostovoljcev, polturistov, ki pridejo v bistvu v Latinsko Ameriko širiti neko propagando proti komunizmu in delijo te letake proti komunizmu, zraven pa pač bi kadili tudi travo in bili mal hipiji. In potem te staroselci v glavnem ugotovijo, da je pač to lep biznis in iz te neke izjemno klanske staroselske skupnosti to rata neka taka narko situacija in to pač postane nek narko slow burner, neke te družine, ki začne s tem dilanjem in potem to res upgrade izjemno, tudi tako profesionalizira se in motorizira se in tako naprej. In film v bistvu po eni strani kaže to neko staroselsko tradicijo, v katero vdre nek drugačen vrednostni sistem, pač tega pač zaslužka s to drogo in tako naprej. Po drugi strani pa pač res tak zelo počasen, zelo hladen thriller, tako neka taka klasična tragedija je bila to meni, tako vse vnaprej veš, da bo vse šlo narobe, da se bodo vsi pobili med sabo, to res ni spoiler, ker ti je to že nekako jasno, tudi ljudje se tako nekako izrekajo v tej maniri. In prav v tem je v bistvu meni bil zanimiv, kako pač vseeno te to drži ves čas, kako je neki tej, mislim, oni so ves čas tako vse zelo tako hladno, oziroma hladnokrvno, tudi nasilje se tako zelo hladnokrvno izvaja, ampak je v tem veliko tudi nekega absurda. Tako sem se večkrat ful smejala temu v filmu, mislim, tako ful je. Zelo je večplasten, ampak pa tudi čudovito je posnetno, tako da mogoče ne bi zdaj ful spoilala, ker je dosti kompleksen, ampak en tak staroselski narko thriller. Ampak očitno se izogne tem nekim klišejem, recimo teh nekih narko. Ni, da bi, ker recimo to, ko vdre nekaj od zunaj v staroselsko skupnost, je največ klišeje, kaj že bogovi so padli na glavo. Ne? Ni toliko patronizing. Ne, niti slučajno. Mislim, to je pač tako. Mislim, da Čiro Guerra že s prejšnjim filmom je v bistvu eno drugo amazonsko staroselsko skupnost vzel podrobno gledati in on iz njihove perspektive to dela in se zelo močno v bistvu na njihovo stran in na nek notranji pogled usmerjeno. Tako da, kar se tega tiče, mislim, da je to bolj kritika tega udora Zahoda, sicer subtilno v tem filmu, ampak je pač tudi neka poanta je v tem. Ne, sploh ne. Ta nek črn humor je v bistvu tako zelo na nivoju. Mislim, slišalo se je izjemno, tako da jaz tudi upam, da pride še v kino. Pač časih je s temi filmi na lifu tako, da kdor je zamudil, je pač zamudil. No? Ampak, pa še to, mogoče, pač vodja tega klana je ena taka starejša matriarhinja, ki je za moje pojme tako en tak mini priklon Markezu in ženskam v njegovih knjigah. Malce se mi zdi, da se temu tudi poklanja in čudovito je spade ta babica v bistvu. No, super. Še malo literature vmes. Hvala, Petra. Naslednji je Igor Harb. Ste tako smo rekli, One Cut of the Dead. Ja, zdaj Ana je vzela Annihilation, tak da... Sej vem, da je to bila tvoja velika bolečina, zato pa sem jaz rekel, da naj gostje najprej zbirajo. Sej. In tudi da si še jaz rečem, Annihilation je briljanten film, dajte ga pogledati vizualno in pripovedno, nekaj čist drugačnega. Jaz sem tudi bral knjigo, s katero ni ful povezal s tem, ampak vsako od tega... Ja, je trilogija, ampak čist drugo smer pelje. Ja, mislim, da so bili ljudje jezni, da ni te zvestobe, ampak jaz pač nisem bral. Garland je rekel, da je to naredil na osnovi vtisa, ki mu ga je pustila knjiga, potem, ko je samo enkrat prebral in ni šel potem pri ustvarjanju scenarija analizirati tega ali drugih... Spoštljivo do predloga. Ja, pisatelj je rekel, da mu je cool in sta frenda in nima problema s tem tega. V bistvu je ljubezenska zgodba v knjigi malo drugačna in bolj tragična.
ampak je tudi v ospredju obeh del zame, je pa ljubezenska zgodba, ni to ljudje proti vesoljcem, karkoli, to se mi zdi, da je ful v ozadju te ljubezenske zgodbe, ni od dveh, ki se iščeta preko vesoljcev. Ja. Bom pa zelo kratek glede One Cut of the Dead. To je japonski film o tem, kako snemajo zombi film in se potem zares pojavijo zombiji. In prve pol ure imaš občutek, da ne veš, zakaj točno te stvari so tako, ni tako ful vredo, ne nehati gledati. Po pol ure je briljanten reveal in vsakdo, ki ima rad film kot medij, pa tudi ga zanima ustvarjanje filmov ali pa ve karkoli o tem, bo skrajno navdušen. Film ima par minimalnih failerjev, ampak res je lušen, zabaven in na koncu skrajno smešen. Kje pa si to gledal? Na Lifu je bil. Aha, v Ekstravaganci. V Ekstravaganci. O tem sem že slišala super stvari. Ja, mislim, to je res tak film, ki te mal strezni na način, ker si imaš malo mogoče aroganten odnos, ali pa saj jasno, da ne bom pospraševala, da misliš, da ker je pač en reveal, potem je pa še en reveal, in je pač prta prva misliš, a to je ta fora in si pač malo pokroviteljski, da oprostite, ampak to smo pa že kdaj videli. In jaz mislim, da moraš do polovice zdržati, preden si tako, a v tem je fora in potem je pa zelo v redu. Ampak zdaj, a je vredna potem prva polovica, ker ti ni bilo tako zabavno? Ja. Vsekakor. No, skratka, še en film, ki upam, da ga bomo še kje uspeli ujeti, če ne kje druge pač na ilegalnih kanalih tudi skoraj. Kamera Otomeru na je naslov originala in zdajle je na koncu samo še Mito, ki njegov zadnji film je pa First Man. Aha, First Man. O moj bog, res ne veš nobenega. Sorry, da sem že fejkon. First Man, tako. Se štorijo, vsi poznate, to je v bistvu o človeku, ki je pristal na Luni, ne? Drugo leto je obletnica, tako je. Ja, v bistvu meni je bil ta film všeč zato zaradi pristopa do teme, ker ga niso skušali zdaj v bistvu poveličevati njega kot, ne vem, so skušali v Apollo 13, Tom Hanksa, pa ne vem, v ostalih, zdaj že temu lahko rečemo NASA, Movie Universe, razumeš, ko Američani štancajo TV Space Odyssey, da je veselje. Ne, všeč mi je bil film zaradi tehničnega pristopa, torej v 3 različnih formatih je posnet, 16 mm formatu, 35 in 70 mm, ki se potem preko filma razvije vse do pristanka na Luni. Po drugi strani mi je pristop tega biopika, ali kako se že reče, biografske drame kvazi. Všeč, ker je zelo dokumentaristično, fly on the wall, se ne vtika noter v neki, ne vem, poseg ali pa v medlike ali pa prostor, ne. In ti ves film, ti da feeling, kako da v bistvu ni on akter zgodovine, ampak da se njemu zgodovina pač zgodi. In to mi je najbolj všeč, ker tako so začeli film in tako imaš tudi feeling, ko prideš ven. Ampak na drugi strani sem pa imel full, ko sem prišel ven s kina, sem bil tako, fuck, mi res lahko to naredimo. Veš, tak zelo pozitiven, uplifting feeling imaš, kao. Itak da veš, kako se bo končalo, itak veš vse te zgodbe že od drugih filmov pa zgodovine, če si koliko toliko pridem pri branju, ne, ampak glavna odlika tega filma je, da res prideš s pozitivno energijo ven. Da pač, mi fucking homo sapiensi, ki smo lahko res grozni drug do drugega, smo pa sposobni tudi kaj več. Ja. Pa res je krasno posneto. Ja, čudovito. En najlepših filmov letos. V kapsulu in posod. To si mi je ful dopadlo. Tako to, z tega stališča meni. Ja, ker res en redki film, ki sem bil letos res. Ja, it's good to be human, ali ko, ne vem, taki film, ne razumem. No, to je odlično za konc tega pregleda filmov, skratka, pejte gledati First Mana, ker boste veseli, da ste ljudje. Filmi, ki jih mogoče nismo omenili, pa sem na hitro skozi, Solo ta noben ni izbral, ne vem zakaj. Res, zakaj ne? No. Vse imajo podrobnosti. Podrobnosti imajo cel podcast. Vse vem, zato mi nismo. No. Potem Spider-Man Into the Spider-Verse smo bili vsi kar navdušeni v zadnjih tednih, tako da to, Deadpool 2 recimo ni bil izbran, The House That Jack built, recimo, tudi ni bil zbran. Ja, jaz pač sam opominjam, no, tiste, ki bi mogoče kaj od tega. Ja, jaz si to lahko privoščim, ker pač nisem zbiral filmov. Si se v bistvu tako ona dva na koncu mape čova. Ja, tako na balkonu. Pač zdelo se mi, da bo malo preveč filmov, če še jaz zberem 3, pa pokradli ste mi vse moje, tako da pa sem se rekel, da ne bom na silo tega počel.
Dajmo mogoče bi kdo omenil kakšno serijo, ki jo letos gledal, pa je mogoče še nismo slišali v podcastu, da vidva sta malo tih. Skratka, gostja, ste gledali kakšno še serijo, ki bi jo mogoče priporočili? Ana ne gleda serij. Ana ne more, jaz sem pri serijah bolj sledilsko, ker bolj ovca počakam, da mi vsi povejo, kaj je v redu in potem gledam. Lahko pa povem, da sem v zadnjih dnevih zbinžala, če se probamo osredotočiti na te women-centric, drugo sezono Marvelous Mrs. Maisel na Amazonu in pač premisa in ideja in tema mi je zelo všeč in to je pač zelo očitno, da je ista avtorica, kakor midve z mamo, ki mi je nekako se identificiram s tem načinom, če mogoče bi kdo opazil. Neka ta gostobesedna verbalna diareja tukaj prisotna, ampak je mogoče druga sezona slabša na način, da se sama peripetija nikamor zares ne razvije, pač isti konflikt ponavljamo ves čas, ker to smo v 50-ih in neka gospodinja, neka družinska žena, ki jo je mož pustil, zdaj poskuša uspeti kot stand-up komičarka in je ves čas v konfliktu za svojo družino, pred katero to skriva in za pač seveda seksistično družbo, v kateri je pač, kaj bo ta punca zdaj tukaj, smešna. In obenem seveda se zdaj mora pojaviti novi love interest, ker je pač jo mož zapustil, kot sem omenila. Mislim, je vredna tistih 8 ur, no ne pravim, da je najboljša stvar, kar sem jih v življenju videla. Okay. Neža in Petra? Jaz imam zdaj eno težko priznanje, jaz ful ne gledam serij. O moj bog. Srce se nam trga. Osvežil na fronte. Tu pa ja. Kaj je to neka stvar na TV Slovenija? Ne, lahko povem YouTube serija. Nizozemci delajo, ker smo že v drogah. Drugs Lab. Morate gledati, to je oddaja za mladino, ki je sponzorirana od vlade na Nizozemskem in pred kamero testirajo različne droge, vse droge, karkoli mladi ali pa malo starejši napišejo. Sem to promocija drog ali hoče povedati, da ne tega početi? Vidiš, to je pa zelo konzervativno vprašanje. Dejansko smo ljudje taka bitja, da tudi ko gledamo filme, podoživljamo neka občutja, ki jih pol ne rabimo nujno sami doživeti. Ali pač včasih. Gre pa v smeri tega, da čim več informacij, ko imaš, manj je možnosti, da boš ti počel neumnost. Ne? Ker zdaj pač druge imajo določene posledice in tam pač pokažejo vse, kar se lahko zgodi, če določene droge konzumiraš, razen heroina niso, no, heroina pa ne. In pač to mulc lahko pogleda in ne rabi pač vsega sam sprobati. No, to se mi zdi v bistvu zelo vredno. Petra? Jaz sem letos, jaz tudi ne gledam prvih serij. Pogledala sem drugo sezono Dekline zgodbe. Imam par kritik, ampak se mi zdi, da bi zdaj preveč na dolgo razpredala o tem. Ampak tiste te glavne mogoče to neko nasilje eksplicitno mi je bilo pač v drugi sezoni. To je bilo malo preveč. Odvečno mi je bilo, prav odvečno, ker pač se mi zdi, da vse ostalo je lahko tako dobro, kot je bilo v prvi sezoni, tudi brez tega. Sem pa letos gledala še The Wire, pa občasno na TV Umor je napisala. To ima pa zdaj RTV, ene 2-krat ali 3-krat na dan se mi zdi. To je nek tak comfort zone. Ja, ka ona babica vse ugotovi v jame. Ja, The Wire je bolj tako, noč se ne da spremeniti, umrli boste, kriminal bo in to je to. A sta vidva kaj hotela novega dodati ali pa najljubšo serijo leta ali pa kaj? Ne bom čisto odpikal. Haunting of Hill House. Daredevil, trojka. To smo že imeli celo dal. Anime bi še dodal, mislim tukaj pač Made in Abyss, mislim, da sem naenkrat že omenil. Mislim, da si ga. Skratka, knjige je kdo kaj prebral, žanrskega, dobrega. 2 uri že imamo, tako da... Ok, se bomo, dobro. Koliko si teče, Igor? Pa ravno pri knjigah si imel. V knjigah, je mogo za Dune pičati. Saj sem imel dobro. Ja, ok, Petri, damo, povej, Petri. Prebrala sem v bistvu Frankenstein in Bagdad od Ahmeda Sadawija, enega iraškega avtorja, ki Frankensteinovo zgodbo preseli v pač od vojne razfukan Bagdad. In je to kar tako zanimivo branje. Tako, vojna, Frankenstein,
Frankenstein iz različnih To je prevedeno ali v angleščini? V angleščini. Navijam, da bi kdo z arabščine to prevedel, ampak to so far-fetched. Okay, pa še. Riso roman Prepovedani sad. Fantastičen, v slovenščini je šel letos. Vige Vage knjige in je nekako na nek duhovit in obenem zelo informativen način odpira teme ženske anatomije, spolnega užitka, menstruacije, skozi zgodovino, skozi biologijo, skozi znanost in je pač, meni se zdi fantastična knjiga. Mark Slowka. All that is left is all that matters. Češko-ameriški avtor, ni preveden. In so kratke zgodbe in znotraj tega je kratka zgodba o človeku, ki je skrbnik psa in tem psu začne naenkrat poganjati žiletke iz kože. In vsak njun dotik se spremeni v bolečino. In se mi zdi res, res dobra zgodba o bližini in odnosih. Jezus. Zdaj pa nismo več to veseli. Drugače pa tudi vse druge zgodbe so ful dobre. Jaz bom pičal še eno. Jaz bom pa fotoknjigo pičal, je pa Raymond Depardon z naslovom Manikomijo, je pa fotodokumentacija kako se temu reče, azilov oziroma inštitucij za mentalne bolezni v Trstu in Benetkah konc 80-ih, ko so v Italiji tik preden so sprejeli zakon, da se morajo te inštitucije zapreti, ker v bistvu to so grozno obravnavali tele bolnike. Ne? In je sicer pretresljiva, ampak zelo čudovito posneta fotodokumentarec o tem zelo bližnjih inštitucijah. Kje pa se to dobi? Galerija fotografije. To ali pa priporočam kar direkt mogoče pri Štidlu ali pa Amazon.de. Hvala za to depresijo za konec. Skratka, it's good to be human. Ljudje in ljudine, to je bila že naša 12. epizoda, v kateri smo za vas klepetali o naših najljubših filmih leta 2018. Poslušali ste torej podcast po imenu Obod, podcast za serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Mito, rahlo klišejski rusovski prijem Gegič, Igor, mojster metafore Harp in Aljoša, jaz pa rad gledam plesne filme Harlamo, skupaj s specialnimi gostjami Petro, a to na AGRFT-ju Meterc, Nežo, zdaj pa planite po meni prah Seničar. In Ana, you did my woman wrong, Tokrat snemamo v Koloseju v Ljubljani, ki se mu seveda zahvaljujemo za prijetno gostoljubje. Tudi sem pridemo vsake toliko pogledati kakšen film. Kot bi rekel Anže, dragi moji, kje se vas najde na internetih, kaj počnete v življenju, da vas ljudje še kje ujamejo in prosim brez domačih naslovov. Ana? Jaz tako stvari, ki sem jih pripravljena deliti s svetom, pač kar ponovadi objavljam na MMC-ju, ostalo je so pa top skrivni posli. Tako, skratka, MMC za Ano, Neža. Lahko žgejo televizijo, lahko žgejo YouTube. Kaj je za to? Drugače pa na Twitterju, pa na Instagramu. Petra. Radio študent, revija Ekran, pa tudi kaj prevedem kdaj. No, kakšni knjižnici ali pa knjigarji. Twitter, vikend, vse vete. No, Mito, ti boš bolj podroben. Ed Buda Mit na Twitterju in Instagramu, Mito Gegič na Facebooku, pa moja spletna stran, kjer imam moje akademsko delo, je pa mitogegič.carbonmate.com. Tako? Tudi mene gotovo, kje najdete. Če vam je bilo všeč, kar ste slišali, šerajte, lajkajte naš podcast, naročite se nam preko vašega najljubšega appa oziroma ponudnika podcastov, dajte nam tudi kakšno ceno na iTunesih, zdaj pa reže cajt. Podprite platformo Aparatus z odličnim izborom podcastov za vsakega in če še niste menjali koledarja, kdo rabi koledar, svoje dneve štejte od ene do druge epizode podcasta Obod, če ne bo spet kakšnega posebnega razloga ali praznika, bomo zunaj vsak drugi torek. Na Twitterju nas najdete kot @podcastobot in tja lahko usmerjate vprašanja, pripombe, komentarje, morda svoje lastne izbore top 3 filmov lanskega oziroma letošnjega leta in pa seveda predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Sicer pa se slišimo spet čez 2 tedna, malo bomo po tem napornem decembru počivali tudi mi, ljudje in ljudine, srečno,
2019. A bomo še kaj vsi skupaj rekli adijo ali pa nič? Srečno. Ne, srečno. Ja, ostanite ljudje.